Ljudje in ljudine, poslušate 168. epizodo podcasta Bot podcasta, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo, preizkušamo in poslušamo serije filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov, od F do Z, obot, obliči brez izraznih, odrečenci in drugi mraka, tako kot skoraj vedno, Mito Gegić, Servus, Igor Harp in moja malenkost Aljoša Harlamov, tokrat prvič v tej sezoni z gostjo, ja, kar z dvema gostoma, z nami sta namreč anglistka in ne prevajalka in fantaziologinja, da povem do konca, zdaj pa me pusti, Tanja Struna. No, zdaj pa lahko nekaj rečeš, no, dej. Kindly fuck off, še enkrat. Zelo lepo, res, kakšno obnašanje. Bolje fajn biti nazaj. Okay. Ter anglist in jordanofil Peter Gegić. Zdravo. No relation there. Današnja epizoda je posvečena drugi sezoni serije The Wheel of Time ali Pobodovsko koločasje, ki smo lahko sproti spremljali od 1. septembra do 6. oktobra letos na Amazonovem pretočniku Prime Video. Gre za 8 epizod druge sezone in če omenjene serije slučajno še niste pogledali, potem za vas velja pošteno opozorilo, da bomo o njej govorili brez zadržkov, torej z vsemi kvarniki, zato si morda najprej pogledajte serijo oziroma sezono, preden poslušate dalje. Če pa ste serijo oziroma sezono že videli ali pa niti ne nameravate gledati, vas pa zanima, kaj bomo o njej povedali, pa začnite plesti z rokami v roke, še preden vam politično korektna policija natakne na gobčnike in nam sledite v oddaljeno prihodnost oziroma preteklost zemlje neki. Maestro, ena visoko fantastična. Krasno. Kratka, The Wheel of Time, koločasje, druga sezona, prvo sezono smo delali, pozabil sem pogledati v kateri epizodi, ampak v eni epizodi nazaj, ampak v eni od preteklih epizod, poiščite si in boste videli, slišali, bolj boste slišali. No. Kratka, v prvi sezoni, danes delamo torej drugo sezono, to je žanr, tega je visoka fantazija, o tem smo tudi kaj povedali v našem mesecu fantazije, v prvi epizodi meseca fantazije, tako da tudi tisto poslušajte lahko, takrat je bila naša anglistka Sanja tudi gostja, ne? A se spomniš? Ne. Tej se vem. Vse to ne. Jaz temu rečem viteška fantazijska postolovščina, kakorkoli že. Vir tukaj so knjige Roberta Jordana, vseh 85, koliko jih je? 14, ok. Plus 14, ja. 14. Ostanemo pri 14, da ne prestrašimo založnikov. Ustvarjalci podpisuje pa se Rafe Judkins, ki ga poznamo potem, da je bil v 11. sezoni Survivora tekmovalec. Jaz vse vem. To je bila še ena od ta dobrih sezon. Ja. To je una, ki je na nekih tujih otokih. Rosamund Pike igra med igralci, jaz bom omenil Rosamund Pike. Ostalih tudi, če vam povem, vam nič ne povejo. Skratka, večinoma so to igralci, ki so tudi tukaj nekako začeli. Josh Stradovski je v Gran Turismu. Ja, to res je, za ponovame. Okay. Taki igra Randa Althora. In je the bad guy tam, ne? Tam je the bad guy, ja. Pa Sophie Okonedo je v seveda Death in Venice, Hercule Poirot 2. Tako. Ja. In to je res bolj ali manj to, no, med vsemi temi igralci. Laia Costa, ena od Forsakenov, je v enem čudovitem španskem filmu, katerega naslov sem, nemškem filmu, ki je v enem kadru posnet, ona igra glavno vlogo. In ni Teci Lola. Prav v enem kadru je cel film. A to je edini nemški film, ki ga poznaš drugače? Ne, to sem zato, ker je glavna igralka na neki točki s Frodom hotla. To je res. Vse poti vodijo do Gospodarja prstanov. Recimo, da sem pomislil na to. Hvala, Sanja. Hvala. Ja, to je to.
kar smo hoteli od podatkov in gremo v drugo sezono, ki nam jo bo razložil Mito ali Pero. Pero? Odločite se, Skupaj? Ajde. Dajte probati skupaj, kot da bi bila brata. Samo lahko vprašaš za secretly twins. Ne. Ne. Leto pa 3 mesece razlike. Evo. Med prvo in drugo sezono. Exactly. Ja, zgleda, kot da je zunaj ženska že tako sta, vsaj imata. They be cozy. Ja. Torej, obnova druge sezone. Druga sezona se začne po prvi sezoni. Gospod profesor Šestko, prosim. Lepo. Torej, po prvi sezoni, po velikem boju na očesju sveta, ali Eye of the World, Rand uprizori svojo smrt in spizdi. Na kar ga potem v drugi sezoni srečamo v zelo kozi objemu z novo neznano žensko, ker pač najstniki bi najstniki. Medtem ko ostala ekipa je razklopljena po svetu. Ena izmed teh je torej Perrin z Shienar ekipo, torej vojaki iz Faldare, zasledujejo Dark Friende, torej temne prijatelje ali pač osenčene prijatelje. Ali pa temno druge. Temne. Lepa. Vse zato te imamo. Ki sledijo njim, ker so po prvi sezoni v finalu ukradli kakorkoli The Horn of Valyr. The Horn of Valyr, hvala. The Horn of MacGuffin. That's the one, yeah. The J.J. Abrams thingy. Ninail, Egwene sta v stolpu, kjer se izobražujeta učita za Aes Sedai, kako biti Aes Sedai. Moraine je pa nekje v tripičke materne za nekim 2 starejšima Aes Sedajama in raziskuje neko zgodovino. Se pa tam v bistvu ona že spopada z nekimi psihološkimi forami, kako v bistvu sobivati z tem, da je... Ona izgubi moč, ne? Da je odrezana. V finalu prve sezone jo the bad guy. Ja, Ishamael jo odreže. Ishamael zaprijatelj od njene moči. Perrin skratka tam, oni tam. Edino, kar še nam manjka, je Matt, ki pa za razliko od knjig... Pusti še to. To pustimo, ok. Matt pa je, mislim, da v 3. epizodi vidimo, da je... Ne, v drugi. Hvala. Da je ujet v stolpu oziroma v Tarvalonu in ga drži ujetega Liandrin. To pa to, kar... Zmin sta skupaj, ne? Ja. To se izve. Skupaj, predre steno in tam najde eno Asianček in se spoprijateljita. To je nekako nastavljena šahovnica potem, da se v bistvu na koncu te vse niti, vsi ti različni liki, ki so razklopljeni, povežejo v finalu na Toman's Head v Falmu, kjer Ishamael pa nek nov lik, nov Forsaken, Liandrin skušata nastaviti past Randu, da prestopi na temno stran, ampak štrene mešajo pa tukaj tisti cliffhanger, ki je bil na koncu prve sezone še Ančani, so pa posebno ljudstvo, ki ga ta svet ne pozna in so invazijska vojska, ki pristanejo v Falmu in želijo pokoriti ta svet, hkrati pa sodelujejo z Forsakeni, ne vede se. To? Še kaj Peter dodal? V bistvu vsi liki se na nek način po različnih poteh pridajo potem v bistvu vsi v Falm, kjer pride do končne bitke. Tam ugotovimo kaj. Egwene je bila ujeta. To je bila ena, to smo imeli koliko, 3-4 epizode je bilo tega, da je bila ujeta, tu smo zvedeli, kakšen odnos imajo tile prišleki sončani do tistih, ki imajo moč, pa kako to vpliva, pa deluje na njih. Potem pa kaj, na koncu je bila pa v bistvu velika bitka na stolpu in the skies med Random in Egwene in Ishamaelom, ne. Tako, mislim, to je za ful, zelo splošno za 8
enournih delov, zelo visoko fantazijske zadeve. Jaz mislim, če grem na prvo oceno, če mnenja podajamo, da naprimer Sanjo, če smem preskočiti, ponovadi damo gostom. Meni je, se bom še pol vklapil, bom zelo kratek. Meni je boljše od prve sezone. Kljub temu, da v bistvu si vzame serija velike svoboščine pri določenih zadevah, napram knjig, seveda, ker jaz bom tlele malo book cloak, tako se reče nam, ki smo malo pica izvesti. Mislim, da vseeno so dvignili nivo, kvaliteto, produkcijo, igra je boljša, novi liki so mi zanimivi, predvsem Bad Guy, Ishi in Lanfear sta mi bila izjemno zanimiva. Pa kako so se, recimo, da mi je pozitivno, kako so z Mattom naredili dober comeback, ker so po prvi sezoni žal imel problem, ker je igralec dvojko stisnil na sred produkcije, zato so imeli neki taki glupi izhod njega, ki je ostal na drugi strani onih vrat, temnih na The Waste se imenuje. Tle so ga pa mislim, da koliko toliko uspešno prpalali noter. Ne bom rekel, da mi je zadovoljivo, pač ok. Evo, prepuščam. To je bila vsa tvoja ocena? Okay. Za zdaj, se sem vklopil. Okay. Brez skrbi. Se boš. Obljubiš? Ja, pokličem v eter. Okay. Skratka, gremo na gosta, ker mi to malo preskočim, ampak dajmo mogoče neko splošno oceno druge sezone, najprej samo pa mogoče, seveda tudi kako zdaj izgleda celota po drugi sezoni, Sanja, kako se tebi zdela? Jaz sem se tako morala malo odločiti, ker zadnji del ima par problemov, se mi zdi, ker sem tako... Druga sezona je malo nadaljevala, tukaj že prva začela in malo skačemo, ker sem tudi knjige prebrala, ne vse, ampak sem prebrala dost knjig, da sem že naprej, tako bom rekla. In so tako stvari iz tretje knjige, druge knjige, malo so tako zbrkane skupaj, ampak v resnici moram reči, da mi je bilo večinsko ful všeč, ker se mi zdi, da, in ne vem, če si to drznem reči, pa si bom, da mogoče je serija celo boljše naredila določene stvari knjige. Tako da z tega vidika meni v resnici je sploh druga sezona je tako kar nice. Edino pa če na koncu pol, mogoče bomo kasneje govorili, imam z eno stvarjo, z Egwene imam malo težavo, ker se mi zdi, da je šla pa tako malo na nož, glede na to, kdo naj bi ona bila. Ker tudi ne vem, ful zanimivo se mi zdi, da so uspeli končno vzpostaviti tudi ta dialog med senco in svetlobo, ki mogoče ni toliko čist spet enostaven, a ne? Tako da, igra, pa kostumi. Mislim, kostumi so tako, pač, to je noro, sploh pršončenih, pa tako, halo. Mislim, tako pač, tako mi rekla, Rings of Power bi se lahko učil od svojih bratrancev. Na več načinov. Tudi na ta način, kako pač mogoče spreminjati stvari, ki ne raba biti čisto točno tako, kot so v knjigah, ampak so lahko še vedno pač funkcionalne in sledijo the overarching story in ne zjabejo osnovnega kanona. To od mene zaenkrat. Hvala. Nazaj v studio. Poročilo s terena smo dobili. Pero, kakšne vtise si pa ti imel po drugi sezoni? Pri meni so bili predvsem mešani občutki. Sem zadovoljen način, kako so naredili pa nadaljevali prvo sezono, da se vidi, da je konkreten upgrade na vseh področjih, od igre do kostumov, do scenarijev, pa režije, pa visual effects, pač vse. Se mi zdi, da je dosti boljše. So pa stvari, ki me pač motijo, kot fan knjig, so ene stvari, ki sem mogel pač kričati v TV, pa so me pač zmotile, ne? Zmotile je kar eufemizem za nekoga, ki kriči v televizijo. Ampak se pa zavedam, da je to ogromno materijala, ki ga je seveda treba nekako strniti in mislim, da način, kako so naredili, je po večini zelo dobro. No. Mene osebno moti predvsem Matt, ker je zelo drugačen, ampak iskreno povedano ne vem, kako bi pa to izgledalo, če bi bilo res tako, kot je v knjigi, kjer on v bistvu drugo knjigo dobesedno 800 strani hira. In to je to. To je to. Tako da to ni Kul TV. Morilci Cvetne lune, to ni nobenega motil. Za kakšno drugo priložnost. Ne, hotel sem te edino prvo vprašati. Se pravi,
to zdaj pomeni, da je to sta druga in tretja knjiga, ali to druga pa pol tretja? Preliva se, ene stvari ostanejo še v prvi, ene stvari so samo druga, nekatere pa že črpajo iz tretje. Pač lepo so združili določene zgodbe, pa loke, da jih bolj smotrno povežajo, da ni tako razdrobljeno, kot je v knjigah. No. Zdaj, če sem jaz razumel sezon, bo tam nekje, tako kot Game of Thrones, nekje 8? Ja, bo toliko? Ja, načrtovano je najmanj 6. Načrtovano je najmanj 6, ja. Okay, koliko jih imajo podpisanih? 3 že zihar. Ja. Tretjo so podpisali, tretjo so že snimali. Ja, okay, to vem, da so že pri nam ali še bojo? So bili že, ali so že mimo? Ja. They go. Jaz imam tu eno vprašanje, kot nekdo, ki ni bral knjig in tudi nisem uspel še pogledati te sezone, čeprav sem na polovici in prva 2 dela sta mi bila, pol pa je ful bolj šratalo. No? Ampak glede na to, da so neki taki prelomni dogodki, kjer liki pridejo skup, kak je potem možno, da so določene stvari iz tretje pa določene iz prve knjige? To je tisto, kar me zanima. Koliko je ta razlika pol v prenosu, da lahko imaš nek prelomen dogodek, kjer imaš vse like, ampak so eni liki, kot bi bili v prvi sezoni? Čist primer, ko se na začetku sezone, ko se druščina razbije, v knjigi Rand gre v bistvu z Perrinom pa še enim in v bistvu on pomaga, pa skupaj iščejo. Pa z Mattom. Ne? In potem se oni na tisti točki ločijo in grejo potem še naprej, še dodatno se razbije. Medtem ko tukaj v seriji, on že gre takoj na začetku sam po svoje in sreča tole žensko, Celine, za katero zvemo, da je Lanfear, vsa ta štorija, tretja knjiga. To pride šele kasneje. Take stvari. In v bistvu tukaj je čisto smiselno, da bi Rand to naredil, glede na to, kar se mu je zgodilo na koncu prve sezone, da pač odstava in da potem zdaj tukaj sebe preiskuje, pa raziskuje, pa da poišče Loghaina za pomoč. Tak, ima smisel. Pa tudi Celine raziskuje. Ja. Zelo je biblična. Igor, to so vsi najstniki. Ja. Ok, hvala. Vse so še ostali elementi, ki so isto na podoben način narejeni, ne? Ampak ta je bil en izmed takih, ki je bil precej očiten. No? Skratka, Igor, kako je tebi prva 2 dela? Nisem bila še naslednja 2 pa, kako? Ja, mislim, tale cela scena med Lanom in Moraine. Moj bog. Tega v knjigah ni. Tega ni. In tega tudi lahko pohvališ, da je igra boljša, ampak ne v tem delu. Ne? In to zavzame velik del prvih 2 epizod. Ne? In je pravno tek pa dejno. In potem imaš Ninev, ki pač on, bom. In je čisto annoying. In pač ženska naprej moraš priti, razumem, da rabiš malo hesitation, ampak vsem je jasno, da boš korak naprej naredila. In polga, ne, mislim tam v 4. ali 3. ki gre skozi Archies in je super in krasno nadgradi njeno štorijo, se mi je zelo dopadlo, ampak kako do tja pride, pa je zelo nadležen lik, rečemo temu. Pa ni, glede na vse, kar smo prvi sezoni videli od nje, ona ni tak nek nergač delovala. Pol pa kar naenkrat v to foro preklopi. Delno je takšna tudi v knjigah. Ja, res da ni točno tako, kot so jo tukaj prikazali, ampak ima pa to karakteristiko v knjigah, da je taka trdoglava. No, Trmasta je, ampak eden od problemov, ko sem jaz imela mogoče glih to sezono, je ona, ker pač je tako, ne vem, ona je tako dosti badass v knjigah. In tukaj tega ne vidiš. In tega se ful ne vidi v drugi sezoni. V prvi sezoni so pač zametki tega in v drugi sezoni so jo čist nazaj pač povlekali njen lik, pa bi lovil ful bolj v ospredju. Tako da to je ena od mojih kritik, pač tukaj. Ampak še vedno pa upamo na 3. sezono. Tako da. Kaj pa tebi, Aljuša? Ti si tudi koliko knjig si ti prebral? Jaz sem prebral tam do 1/8, se mi zdi. Okay. In? Res se ne spomnim, da bi zdaj lahko kakorkoli primerjavo naredil. Spomnim pa se, da mi je Nina Juna šla vedno na živce.
bom uporabil lepše Nakito. besede. Ja. Res mi je šla vedno na živce. Bazinga. Jaz njenega lika nisem nikoli maral in mi je šla vedno na živce in v tej seriji mi gre tudi še vedno na živce, ampak se mi zdi, ja. Dajmo, to je kar echt. Medtem ko mi je najljubši lik Perrin, ki je tudi v seriji v drugi sezoni najboljši lik. Okay. No, in toliko, Umrl bom na tem griču. Okay. Dajte, probite. toliko, koliko se spomniš Perrina iz knjig, Ja. kak ti je tukaj prikazan, kak ti je to okej? Ti je Mislim, isto? zaenkrat mi je tole z volki pač vse skupaj malo na hitro. Volki. Ne pretiravati, ampak ja, malo mi je na hitro. Ene stvari so v celi, to mislim, da je pač pol problem tega združevanja. Ne? Ene stvari so ful na hitro. In jaz mislim, da tudi ta problema veš pri Nina Ivi je pač ta, da ona, ja je trmasta, pa pač neki noče, ne vem zakaj, v resnici tudi jaz nekaj, tako da, ampak je najstnica pač, okej. Mislim, ona bi ne bila starejša. Ne? Ne, ona je malo Najstarejša. starejša. Ja, ona ima Ničkrat, starejša. ne glih ful. Ja. Ja, ne glih ful, no še 3 vedno leta. pač so to neki tako, Ja. kmetavzari so, ki so prišli v mesto, dajmo no. Ja, res. Wow. Ja, Saj so. ja, in ja, mal ti pač, ja, mal jo razumem, pač ne ve tudi sama, kaj bi, se bi to razumel, ampak ja, pol skozi čez nima nobenega, veš, zakaj ona pol pa kar naenkrat je kandidatka, pa gre, pa malo so te stvari na hitro, no, se mi zdi, priperjeno je isto, pač on mu reče, ja, glej, ti imaš posebni odnos z volki, ja, lega tega volka ga vidiš, ja, Hopper je, ime mu je Hopper, ker skače v zakaj moji ne? viziji. In si sam tako, tako hitro to gre, lepo, ampak glej, tudi v Star Warsih deluje vse hitro. Tudi v Asoki se je ona naučila, ja, jaz imam silo, zdaj pa te lahko kar potisnem, da ti skočiš do ladje. Jaz ti ne bi tega dovolil. Včeraj si se naučila sile, ne, ni šans. In tukaj je nekaj podobnega. Meni ene stvari grejo ful na hitro, medtem ko ene si cajt za meni se zdelo, da se Perrinova štorija, on najprej zasleduje pač te, ki so Fagina in vse te, ki pač nesejo ta rok valira. Zasleduje in se mi zdelo fajn, pol nas naleti na te, ki mi jaz rečem Šanghajčani, ampak Sičuanci, Sičuani, tudi en predel Kitajske, Ja. torej Čisen. Senčan. Ja, Šenčani. Senčani, ja, in, Ja, se mi zdi, da je njegova štorija še najbolj. Medtem ko recimo Egwene je pa meni badass for no reason, ker v prejšnji sezoni ni bila tako badass, zdaj pa kar naenkrat, ne, jaz sem pa badass, pa še ubila te bom tako res tistko. Ne, tako dobesedno. Ja, to je pač, ko se družiš s princesami. Ja. Ta lik je tudi tako mal, ok. Mislim, pač, a veš, v knjigah je to lik, tle je pa tako mal, zdaj si že v tej sezoni tle prisotna in pa upamo to na neki točki, ne vem. In pa imaš ti cel moment na koncu, ki je z random, ki si sem tako, Ja. Ja. Glej, pač to je- pohnem pomagi. Triggered. Ja. Elaine. Ja, mislim, ta cel prizor je bil tako, a di please spizdi. Pač, Meni je zanimivo, da so dejansko povzeli na nek način tisto, kar je bilo v knjigah, v prvi knjigi, v bistvu Rand, Elaine Trakant, to princeso spozna, ko on v Kemlinu preko obzidja skoči si nekaj naredi, pa ga ona tudi tam lepo Ja. potem na pol. Samo Pozdravi, ja. Pozdravi, ampak to je ta šit najstniški young adult fora, ko veš, kao nekdo te zdravi, pa se, ti si moja nova romanca, kao. Ja. Pol pa naslednjič, ko se bo ravno, pa kao, ti si moja nova. ja. Tako da ja. Also speaking of romances, kaj the fuck min dela z Mattom? Hvala, to sem hotel povedati. V bistvu sem zato tukaj, kaj delamo z min, Ja. ker pač min je tako jaka in zakaj imamo tako mini vlogo in kaj min dela z Mattom. Thank you. Ja, to je v bistvu meni tudi velika zagonetka zraven Perina, da ona se niti v knjigah toliko ne pojavlja. Ne? Ona v bistvu tu pa tam skoči ven, šele kasneje, potem postane bolj močen lik, bolj prezenten lik, da se tako izrazim. Tukaj ima pa neko agendo, celo pa Ja. nek backstory, pa nek išijo, nek izvija. Ne? Jaz mislim, da so mogli to predvsem narediti zaradi Meta. Zaradi Meta. Ker Ja. če njo vzameš ven, kaj potem ostane v sezoni Metu? Ja. Nič. Ja, ne, se tukaj ga moramo Res, ja. navoditi naokrog. Vse za to. In Ja. potem rabiš nek klik, ki veš, In da ona bo ostajal, pa da bo neka dinamika med njima, pa mogoče še kaki cliffhanger, pa kaki reveal. Veš, in pač so njo ponucali. Ne? Mislim, tako se razmišlja, ker v bistvu ona v knjigah ima potem sicer malce pasivno vlogo, ker sama po sebi nima nekih hudih moči razen tega njenega foretellinga, ali kako bomo temu rekli. Kar je kar kul. Kar je karkoli, ja. Kar je the best. Ampak v knjigah zapade v neko vlogo,
ki se bolj podreja drugim likom. Issue. Ne. Bod kul. Nočem brati spoiler. Tako da me samo zanima, kako bo zdaj ta njen obrat naredil, ki bi znal biti totalno kul. To je res. Ker zdaj pa deluje kot, what the fuck gledam, ni mi jasno. Kar mi je na en način zanimivo, po drugi strani pa bogokletno, kot Bog Cloak. Tako da to, pri Perinu imam pa drugo foro, ker pač niti ne, da delajo z njem nekaj novega, da so naprimer z prve knjige potegnili Hopper zgodbo, pa da so ta njegov lik Eliasa kombinirali z likom iz druge sezone, mislim z druge knjige, ki ima ta neko podobno foro, tako da sta lahko ena, tako da tale Elias, ki smo ga tle videli čisto ležit. Ampak Perinova žena, where the fuck that, man? To pač so vsi oni pozabili. Takoj na začetku so jo pač tako ubili in pol je tako... A torej v drugi sezoni nič? Ne, we're not even, like, enkrat se jo omen, za tako natanko 5 sekund in to je to. In si tako... Okay. On v prvem delu ubije svojo ženo in pol ima travme in pol je prek tega in gremo dalje. Pa ima travme? Je nekaj cajta. Kako dolgo on trpi, zato ker ubije svojo ženo? In to mislim, da je mogoče njegov manjko, ker zdaj se obnaša dosti bolj kot knjižni lik, kar mi je kot Bog Cloak še enkrat cool, super. Samo ne vem, zakaj tale lik ni konsistenten s prvo sezono, ignorira vse, kaj se je zgodilo, ali kot da so preveč brali komentarje na Redditu in so bili tako, ok, da mu pusti to reši na strani. Ne, ampak mislim, glede na tehnologije, ki so na voljo, pa pač format tega, zakaj najbolj enostavno ven zrežejo tega, ker tisto sceno, če ven zrežeš njegovo ženo iz prve epizode, pa pač še tisto enkrat, koliko ima travmo. Vse deluje, ne? Ne rabiš. Dobro, mogoče pa nimel to kar. I will die. Aljoša, I will die on this way. Pa ne vem, meni je všeč. Pa jaz sem pozabil, da je bil že. Mislim, gledaj, pri kupu se mi je, odpustiš mu tiste eno morček. Vsak ima kar se tako, ko namiguje, deluje, kot da je mogoče žena bila Dark Friend, ali nekaj takega. So bili neki hinti tam, ampak pol zdaj ni. Speaking of, mislim, v zadnji epizodi je en hud Dark Friend zmanjkal, ampak slišim, da ga bomo dobili v dodatnem prizoru. So posneli, pol so pa spustili. Ampak dajmo se vrniti k temu. Dark Friendi čakajo vse. Kako se vam zdi world building napram prve sezone? To je dobro vprašanje. Mislim, da na tej točki je itak laže, ker so že kar zastavili stvari, nam je že približno jasen zemljevita. Ampak še več. Magic, Forsakeni, White Cloaki. Če ne drugo, predstavijo nam dve novi ljudstvi. Dobiš te The Ale pa Shončane, kakorkoli. Who that, ja. Who indeed that. To me zanima. Ja, Igor, kako jih ti razumeš? Nisem tako daleč. Ampak kar je meni weird, oni dodajajo nove stvari. V prvi sezoni so imeli tak konflikt med Aes Sedai pa White Cloaki, pri čemer mi sploh ni bilo jasno, kako oni lahko naokrog hodijo, če bi jih oni lahko potamanle ali kakorkoli, se mi je zdelo, ok, bojo že razložili. Zdaj pa dodajajo še nove, pa tega konflikta ne razrešijo, ali se ti pol nekaj alijanse delajo. White Cloaki so pač kot posebna milica, ki se sprehaja po svetu in so pa samo taki. Oni, ki klečijo recimo za Šernovem trgu zjutraj. Zakaj jih Aes Sedai ne zatrejo? Če so oni tak proti njim, the witches, pač one njih ne smejo napast. One se lahko samo branijo. Aha, ok. One po večini, vse v knjigah je tako, da politično spletkarijo, pa jih na ta način probajo zaeziti, pa onemogočiti, ampak ne smejo pa iti direktno proti njih. Mislim, ne smejo, ne morejo. Ne morejo, razen če so ogrožene. Tako, to je to. Ja, vem, ampak se lahko si jim postaviš na pot, pa si hitro ogrožen. Glej, pač Samo mislim, da če bojo White Cloaki videli tebe enih 30 Aes Sedaijo stati samo v gozdu, bojo tudi oni šli okrog. Glej. To se mi je zdelo weird, da pol še dodajaš stvari na teh razrešiš. To je nekaj, kar se zgodi v drugi knjigi, ko naenkrat v bistvu tisti majali svet, ki ga spoznaš v prvi knjigi, se ti ful razširi. Tudi v knjigi se to zgodi. In isto so po mojem mnenju probali narediti tudi tukaj. Zdaj pa vprašanje, kako za nekoga, ki ni bral, kako to vse dojame. Mislim, meni je cool. Jaz,
štekaš. No, ne. ajde, gremo tako, bom malo moderiral. Končno. No, končno. Pero, ti povej, kako se ti zdijo Ailey prikazani v drugi sezoni napram knjig, Sanja, ti pa Sanča na polobdeli. Ja, Ailey, Okay. če smem začeti. Ja, začni. V bistvu smo jih videli ful malo. Videli smo, kako Perrin reši Aviendo, in potem on z njo in kjer je Šijat, skratka skupaj potujejo in v bistvu to je to. Okay. In potem pristanejo v Falm, kjer se one izkažejo, da so res to, kar bi naj bile, torej hude bojevnice in fertik. Vmes med vsem tem potovanjem malo zveš o njihovi kulturi, predvsem tale žije toh, pa toh, kaj bi so to pomeni, pa na kak način oni delujejo. Oni so ljudstvo preko gora, ne? Oni so imeli davno nazaj, mogoče 100 let, vojno z Karhienom, tam kjer... 20 let nazaj. Oprosti. Ja, 20 let. 20 let nazaj. Davno, da. To jaz nisem nikoli bil tak mlad. Skratka, tako jih poznajo kot močne bojevnike, tajno oziroma skrivno ljudstvo, ki jih noben ne pozna običajev, noben mislijo samo vsi, da so krvoločni in ne vem kaj. Ne, to se motiš. Oni njih poznajo kar ok, ne poznajo vsega. Ne vejo, kako so razvrščeni v kaste, vejo, kaj pomeni, če si dajo tisto COVID masko gor, da so pač takrat pripravljeni ubijati. Plesati z kopji. Vejo, da noben od njih ne bo nikoli prijel meča, pa vejo, da so fucking badasses in da se jih pač upravičeno bojijo. Mislim, da je prav a saying, da ne vem koliko, en ale je za 4 ali 5 mečevalcev, kakorkoli, da so tako dobri. Jaz mislim, da v seriji so pokazali neko določeno, ta badasseri, kao njihovo neko skrivnostnost, tujost, tudi za tem njihovim govorom za gluhoneme. Ampak tukaj mislim, da so šli predvsem na ženske, na prav te Maidens of the Spear, ker to imajo samo one, drugi tega ne uporabljajo. No, to bi bilo, veš, nič ni eksplicitno rečenega, pa da bi ti v OFO bilo rečeno, veš, ekspozicija, to je pa zato, pa tak naprej, ampak pač pokazano, to je njihova, rečemo temu, tujost, novost v tem svetu. Tako da meni, da vem, to je moja ocena, kar uspešen. Meni so kot novo ljudstvo, ki so ga nastavili, pa uvedli, se mi zdi zelo uspešno. Tako malo po malo, po koščkih in to je to. Tako da mislim, da kar ok. Kaj pa vama? Ja, malo jih vidimo, jaz se strinjam, da jih zelo malo vidimo. Meni ne ločem jih od Sand Snakes iz Game of Thrones. Iskreno povedano, isti šmorin. Tako da, ni glih. Meni je bilo... te tudi zaenkrat še niso nič naredili, razen da... Viš, to bi Igor lahko bolj komentiral, ker so vsi vedno trdijo, da so v bistvu ful osnovani na Fremen. To sem jaz hotel zdaj reči. Iz Dune, jaz ga nisem bral. Ko so proval tako primerjati po filmih, pač sand people, ki se borijo. Mislim, da so knjigi, nisem dobila take asociacije na knjigi, tukaj je pa dejansko nek govor o tem, čigave zdaj od nekoga voda. In je bilo kratko malo, čakaj, kdaj smo pošli na Dune, v redu bo. To parkrat komentira tudi v tretji knjigi, ima še ena par, ker tam Perrin reši v tretji knjigi, če se ne motim, enega Stone Doga, tukaj pač Aviendo v seriji, tako da čisto kaj zamenjava, pa jih Perrin vpraša, kako ste vi sploh prišli do sem, če je toliko rekel vmes, pa smo se znašli, ker se ful bojijo vode, ker ne morejo verjeti, da toliko vode obstaja. Oni ne verjamejo, da obstaja koncept morje. To je za njih morje, what that? Nemogoče, da what? Ja, to je zelo fremensko. Ok, Sančan. Mislim, jaz sem tako malo zbrkano zdala v glavi, prvi povedano, ker oni potem vratajo ful razdelani. Mislim, da so ful dober predstavili ta moment v seriji, ki samo od nekje pridejo. In je tako ta nek moment, kaj pa zdaj ti ljudje s temi maskami in sužni, ki so pač, v redu, ne. Tako da, jaz bi rekla, da je v bistvu serija to kar dobro pohendlala. Zaenkrat bomo pa videli, kako se bojo stvari še razvijale, ker če naš drugega, ne vem, sploh še nismo prišli nekje do Empress in tako naprej, tako da, pa da vidimo,
ko bo to speljan pol naprej. Zaenkrat pa tako really solid start. A to so tele, ki imajo Išmaela zraven? Ja, Pokorijo tako. tam Perina, pa one. Tako, ja. Ker so vsi tako about, like, we're fighting for the light, but really, Really not. really. Ja, ne, v bistvu oni se. To je Ja. njihova vsa Ja, agenda. ta cela agenda, ja. Ne, V resnici so prepeljali Išmaela. Najbližja primerjava od njih je v bistvu Rim na vrhuncu svoje moči. Ne? Torej, vsa ostala ljudstva so samo barbari, ne? In oni prihajajo zdaj sem nazaj, zato da se bojo borili against the dark. In vsi ostali so popolnoma manj vredni in nimajo niti malo šance, oni bojo to vse sami rešili. Ne? In zato Kaj pa potem njihova navezava z Išmaelom? Ne, on je, Išmaelom, ja. Iši je se filtriral noter preko Dark Frienda. Ne? oni ne vejo. Ja. Oni ne vejo. to, da je on v bistvu bad guy. To je v bistvu Turok, ja, mu reče, kao, v epizodi, ki še te čaka, da v bistvu je malo sumljivc, ker je tako hitro se povzpel po njihovi plemski, mislim, te, rečemo, dvorni lestvici. Medtem ko Surot pa Iši pa imata direktno, kao, jaz sem te slišal, kaj si ti govorila o tem noter, kao, ne, tako da on je njo tako zvil. Ja. Tako da zato je on tam. Drugače pa ne, oni so čisto kao legit white cloaki, samo da imajo pač ta neki veliki mit zgubljenega cesarstva od Arthuga, Pendragona, Hawkina, Pendragona, Hawkina, mislim, da se ne ve. The Arthur. Ja. Ja. A sem jaz spela, sem to prav videla, ker sem to gledala včeraj zvečer. Hawkwing, evo, to si me. He makes a cameo, right? Ja, He makes a cameo, Ja, yeah, ja. it's nice. Ja, on je. Ja. On je neki veliki legendarni mitološki bojevnik, niti ne mitološki, pardon, resnični bojevnik, ki si je pokoril ves ta svet, razen Aja Sedajo, in šele njih je lahko ukrotil na ta način, da so one mogle potem priseči, da ne smejo uporabljati svojih moči kot orožje. Zato one potem imajo neko novo zaprisego, to, kar si videl v prvi sezoni, ko Moraine Amril in Situ še enkrat priseže na tiste palci, the three oaths rod, kakorkoli, ne smem lagati, ne smem moje moči uporabljati kot orožje, pa še ena druga. Nekaj, ja, ne vem, pozabil sem. Noben ne mara tiste celane tretje. Kratka, to je ta isti bojevnik in pol, ko je on to naredil, je umrl, je kraljestvo potem razpadlo na več kosov, en keks od teh je... 100-letna vojna, ok, Sure. Ful skušam skrajšati, to je vseeno 14 knjig. En zvizne preko morja, never to be heard of sin again, until druga sezona. Pač en izmed njegovih otrok gre preko z ogromno floto in to je to vse, kar oni slišajo. In tisti, ki je šel preko, v bistvu ustanovi to kraljestvo teh šončanov. Ja. Kakorkoli. In vsa njihova hierarhija temelji na tem, kdo je bližje ali pa more pure blood do tega Arturja. Ja. Češ tisti, ki je više, pa bolj čist, bolj je pomemben. Ja. Jaz sem mislil, da po nohtih. Nohti so a choice. It's a choice. It's a fashion choice. Yeah, it's a choice. Nasty one. Ja. Ampak če je čistoča tako pomembna, je tudi čistoča nohtov. Ja. Čeprav mi je bil kar ok call potem, ko Rand v zadnji epizodi, Turoka sreča, ker tam v Rand, da hitro preskočim, kako se v bistvu s temi sančani zaključi, v bistvu Rand reši, skuša Egwene rešiti, pa torej Rok še hkrati dobiti nazaj, Turok, veliki poglavar tele vojske, ki je že na obali, se mu postavi po robu in se mečujeta. Proper mečujeta. Rand potem tam upošteva na svet Lena, da pač včasih se bolj splača, kako že reče, meč pospraviti v nožnico in fasati eno po glavi. Ja, tukaj pač v tem epizodi pa vseka dobesedno Indiana Jonesa iz prvega dela, da pač kao samo the one power uporabi pač Pospravljeno. Pospravljeno. To je to, kar je teh sančanov. Ostalo pa kaj bi še bilo za omeniti? Kar smo videli. Ja, ta njihov odnos z Soldam pa Damane. A bo to mogoče, Aljoša? Ajde. Lahko. Jaz, ki si Parino. feminist. Ne ti pa. Ja, pač meni je bil ta del sicer zelo fajn, prikazan se mi zdi, da tudi tu, ampak spet zaradi tega, ker si vzame neke cajte za to, ker Egwene ujamejo
in pol skratka njo naredijo za to daman, kakorkoli temu v slovenščini. No, kaj to pomeni? Mislim, kakšne odnose to? Skratka, dobesedno je ona, kako bi temu, ojačevalec ene druge, oziroma oni ne vejo, ne, da so te njihove, da imajo one tudi moč. Ne? To je twist. Ja, to je pač pol joke, na katerega jo ona dobi. Ne, skratka, Sorry, Igor, za spoiler. ja, oni zasužnijo te ženske z močjo in potem moč od njih nekako, kako bi temu rekel, Usmerjajo. Hvala mi to. Ja. Zelo si danes super moderator. Vse kdaj. Ja, in usmerja njihovo moč, skratka, črpajo jih kot baterijo, ali kako bi človek rekel. No? Skratka, in potem se seveda izkaže, da to lahko ti počneš samo, če imajo tudi one nek malo moči ali kakorkoli že, da so jih prebrali, kot da so imajo moč ali ostanke moči ali kakorkoli. Ja, njih namenoma izberejo, da so toliko šibke, tako, da v bistvu ne morejo nič narediti, lahko pa uporabljajo. Lahko pa uporabljajo Tako, in zato imajo potem... V tej kulturi, dodajmo še to, Sančanov je veliki tabu. Tako umazanija je, če upravlja z eno močjo. In vse te ženske z njimi tretirajo kot najmanjši cucek, v bistvu kao celo govorijo. Kennels, ne, torej. V bistvu so kot živali. Pesjaka imajo, ja, dobesedno. Ja, in v bistvu kao ta šoker, ki ga potem ta Suldam, ko je ta twist, ko skužijo, aha, se ti si isto v povezavi z močjo, je v bistvu šoker za njih kulturni, ker vejo, da v bistvu je to, pristaneš na najnižji možni lestvici kaste. Polsko runa raja umre. Ja, tako zve, kaj takega. Ne? Ja, se pa lahko strinjamo, da je to seveda metafora za menstruacijo in za žensko pač rodnost. Sure. Sam vprašam. Mogli bi videti ta skočko, ker ne snimamo sami. Jaz znam te stvari brati. Ja, meni je všeč, to pa je Sanja že omenjala, pač tukaj kostumografija, ki so res dobro narejene, tudi s temi, karkoli že imajo v ustih neke čepe. Karkoli jim dajo temu dudo. Ja, tisti je še kar... Mouth plugs. Ja, pa tudi tako je pač ona ne more uporabiti moči proti njej, ne vse, kar uporabi proti njej, uporabi proti sebi. Že sama misel na to je ustali. Tako, že sama misel, da bo nekaj uporabila za to, da bo njo mahala po glavi, ne more pol tistega uporabiti. To se mi zdelo še kar tako a nasty one. In pač meni je res tukaj Gwyn pač izpade tako kot orang, močna upornica. In meni je res the best, kako pač, malo se mi zdi, mogoče ne čist karakterno dovolj razvito, ampak daj, na hitro gremo čez to, zaprta je pol dneva, popusti, 3 dni jo ima zaprto in je že največji sužen in si že ona zasluži smrt zaradi tega, kar je počela. Ja. Ampak po drugi strani malo razumem, ker je neke vrste posilstva to. Ja. Nekdo gre skozi tebe in ti tvojo moč vzame in ta nemoč, katero pač katero prisiljo, je pa res tako ogabna. No? Je malo tega občutka groznega, ene grozne nemoči, ki jo ima človek, ki ga pač nekdo izrablja, dobesedno. Ja. In pa tu vidimo njeno moč. Gwyn je pač, kaže neki naredil neki zrak, premika in pol una naredi en puhec, tista ta prva, tako puhne mal, una pa tako zapiha, da vsi v mestu čutijo in tako ti se mi je zdel tako, you're a badass. Ja, meni je bil to izmed cele sezone ena ta boljših delov. Kao, že po sami, ne samo zato, ker je girl power varianta, pa si pač misliš, ok, že to da best videti, ker cela serija dozgrajena na močnih ženskih likih, tako zelo 90s girl power varianta, ampak ker je igralka zelo dobro, obe igralki sta v bistvu zelo dobro prenesle preko vso to psihološko nasilje, pa posilstvo, mentalno, kakorkoli bomo temu rekli. Ker je magic, torej magično posilstvo. Ja, okay. Ja, se vem, nisi htel reči, pač ok. Ampak mi je pa cool, ker v knjigah tega zelo malo. V bistvu ta odnos, ni toliko. In se mi zdi, v bistvu, Egwene v knjigah kasneje, se mi zdi pomembno, da so to naredili v seriji na ta način, mi je bilo cool videti, ker Egwene na podlagi te izkušnje postane bolj močna, bolj izkušena. Ona začne tudi druge učiti v stolpu kasneje, kako upravljati z elementi, pa z določenimi niti in tako naprej, na podlagi te izkušnje. Ja, se tudi tukaj, to je tudi v knjigah, Egwene se v bistvu tukaj preko njih, ko je bila ujeta, nauči določenih stvari, ki jih sedaj ne vejo. Ne vejo in ne znajo. In ona pač pogrunta, aha,
na tak način se lahko tudi dela s tem. Bližje. Ja, mene tu pri teh Damane, pa to, kaj se strinjam s tabo, Mitom, je bilo ful všeč, tudi način, kako je bil prikazan, pa struktura tistega dela odlično, malo me pa tukaj zmotila kostumografija. Pač ta Adam, da je postal tak lepši. Ne, v knjigah je dobesedno samo navadja pasja ovratnica, veš, in je čisto iz navadnega, preprostega materiala pust takšen bistvo, kot bi mogel biti, tako kot oni to tretirajo za najnižje živali. Ja, to verjetno res je. Mislim, meni je imelo podobno isto funkcijo, mogoče je res malo olepšan, ker na koncu Sančani vseeno spoštujejo lastnino. Veš, ker oni si jih trgujejo kot nek top, recimo, ali pa konja na ta način. Sužnje. Ja, okay. Kaj iščeš tukaj? Ker sužen ni orožje, tle pa je orožje, zato nisem hotel iti tam. Sužnje je lahko orožje. Da vem, lahko je, hotel sem še kako drugo bolj. Ampak sužen, seveda je. Zato se mi je zdelo, da v bistvu kljub temu, da so oni, ker so obsedeni s plemstvom, pa krvjo, pa nek bla bla, da pač spoštujejo potem tudi to kvazi lastnino sužnja, kakorkoli na ta način, da ga okranclajo na to. Tako da ni mi takšen greh. Veš, kaj mi je pa bolj greh, če hitro smem preskočiti naprej. Suženstvo. Sure, Igor, kaj. Ne, ampak da skoči tu ves skupaj. Ker pri njih, kaj je tudi zanimivo, ravno ta aspekt suženstva, je, da določeni sužni, če je recimo sužen nekoga, ki je the high blood, torej na najvišje, je status tistega sužnja večji, kot pa nekoga, ki je navadni meščan v mestu in je svoboden. Tisti sužen ima večjo moč, bo lahko on ga komandiral, bo se lahko lažje sprehajal okrog, pa imel več političnega, družbenega vpliva, kot pa to. Pa je še vedno sužen. Tako full twisted. Swift proti penicam od Miley Cyrus. Nice. Če smo zdaj, če iščemo He came in like a wrecking ball. Cool je. Ne, mislim, jaz pa mogoče tle bolj ta moment, da pač ta umor na koncu, ker pač vseeno je umor, in pač tako celo sezono v bistvu razpravljamo o tem, kako pač dela na tem, da bo vse te taverne in tako naprej pač privabo k sebi, da bojo postali pač welcome, come to the dark side, they have cookies. Ampak tako pač se mi zdi, da vseeno gremo ene par korakov predaleč prezgodaj in z Egwene in s Perrinom v tej zadnji epizodi. Kaj pa vi mislite? Ker mislim, da vseeno mogoče Jaz bi rekel, strinjam se s tem. Kje pa s Perrinom? Zakaj pa s Perrinom? Mislim, jaz sem tudi full upset zaradi Hopperja, ker pač tako, v trenutku, ko smo spoznali Hopperja, smo vedeli, kakšna je usoda Hopperja. Ampak vseeno tako... Karunga. It's a lot. Veš kaj, jaz mislim, da je tukaj mogoče res ta problem, da se tudi seriji ne zdi, da je to razlog za Come to the Dark Side. Ženo je ubil. Ja, se to. To je res. V redu. Čez 3 dni je pozabil. Se vsi si. To je moj problem s Perrinom, ker v bistvu ne vejo mogoče najboljše še kako z njemu operirati. Mislim, da malo zmeda je tukaj posredi. Dal sem ogromno minutaže, pa ta v bistvu z Eliasom, pa Wolf Dreams, torej ta svet volkov, pa nasploh, da je on Wolf Brother, tole volčji bratec. Tako, ko je zletelo z jezikami, je bolj predsmešno. Ampak to je vse cool, samo nekako ta motivacija zmanjka tu na koncu, še pa v zadnjem delu, pa itak je meni je zmeden. In sem se non-stop spraševal, predvsem zaradi zadnjega dela, a se ne bi splačalo še tu 1-2 dela, 2 uri noter vreči, da bi se eni določene liki bolj razvili. Ker ne vem, na drugi strani imaš pa full minutaže, naprimer na Moraine. In sprehodil čez plažo? Okay, tudi to. Kaj ima Amazon s temi plažami? Naj mi to nekdo prosim razloži. Očitno ima to Bezos nekaj zakupljeno. Pač ista plaža je skrozihar, po kateri je Galadriel jahala. Ne, ampak... Ne. Tista plaža, verjetno, sem povem. Mogoče pa res. Ne, zdi se mi, da bi to Moraine, naprimer, njena zgodba mi je super, pa full minutaža, ampak tega ni nič v knjigah, te njene backstory družine, nema nič. Ni tega nečaka. Ne, on je. Ne,
Bartanes. Samo je čist drugačen. Ja, ne. Drugačen je. Ne, v bistvu meni je kar so naredili, ne me narobe razumeti. Ful mi je dober, ker so naredili, ker tako več plastike je, da krona je kao ta neka, recimo temu, zdaj posplošujem, hladna kraljica, ki ne dostopa, pol po vrhu še imaš ta glupi zaplet z lenom, da pač ga ona odreže od sebe in pač ne pripusti zraven. To je bilo pa kar slabo. In v bistvu, mislim, nekako štekam, zakaj ona to počne, ker je pač traumatizirana, to še nekako kupim, samo fucking dec nija kaj za početi. Ja. Pizda tam se druži z onimi gej prijatelji in je to. Ni to. Lula je šel. Poslušaj, jaz sem pač upala, da bo pač, ne vem, trupel, ratov, kvadrupel na neki točki. Pač, dej mi sem Daniela Henija v kakršnikoli vlogi, pa sem zadovoljna. Ampak pač nasplošno... Okay. Too far? No. Ne. Pač, Daniel Henij je pač bog na zemlji, ne zaslužimo si ga. Glavnem, speaking of, meni je recimo bilo cool to, da smo imeli pač Lindsay, pač ona je tako pač sestra od Moraine. Dajte ji vse vloge. Ja, ta lik je res cool. Tam, ko se pojavi, pa kako jo obrne okrog tisto... Pač ona je ena boljših britanskih igralk in jaz sem tako, yes, please, sam dejte. Zato pa so dali skupaj sceno z njo in ne z ostalimi, ki... Večje kalibre na kupu. Tale Karhin scena nasploh ful dober dela. No. Mislim, da res tukaj niso nič narobe naredili, da so porezali ta prave fore ven, da tudi ni za tega... Vprašanje je samo, ker so toliko časa posvetili temu, kaj vse so mogli žrtvovati za ostalo. To je moj glavni point. Ker v bistvu res, da Perinu bi se splačalo več mesa gordati, pa tudi Randu, če smo iskreni. Rando je v tej sezoni krtko. Ker je Pero rekel, Matt je kar naenkrat tam nekje ujet. Dobro, čeprav, pol je v zaporu, pol pa gre. Tu dam odpuste, ker so imeli zajeb, pa so nekaj mogli narediti. Ja, ampak... Ful več pričakujem v tretjem. Iskreno, casting noga Meta je perfektno. Meni je super. Da ima veš, noč ni to metovsko, noč ni, ne vem. Ne še, ne ga, noč ne počne pametnega. Čeprav bodimo iskreni, v drugi knjigi ga on res sam hira. Je bolj ampak dobro, serija ne bi rabila, ker tle pač ne in res ne bi rabila iti po istih stopinjah. Meni se manj zdi, tako. Po moje bi mogli oni z Metom preskočiti, on bi mogel že prej priti do tistega njegovega trenutka iz knjig in ga že prej nastaviti z temi njegovimi sposobnostmi, ki jih dobi. To je to. In mislim, da bi čisto delovalo. Mogoče mi je samo tako, veš, to nekaj, kar v zadnjem delu se bolj izkaže kot po prejšnjih delih, da so v bistvu ene zadeve ful nezaslužene. Veš, Perrin on ščit uporablja, pa je to je pač neki notre fukne. Mimo grede, pa čisto prehiter. Tako da podpišem, da bi moralo biti res nujno 2 dela. Najmanj. A veš, potem Matt začne obvladovati tisto svojo palco mislim, z nožkom, ne, tistim gor. Daggerjem, ne, kao, tudi iz nule, šele potem, ko pihne, ne, rok, kao. Drugače v knjigah je on majster. Tako da vprašanje, ki se pojavi, je, ko on pihne v rok, a se zgodi to, kar se zgodi v knjigah, samo drugače? Bojo na ta način to naredili? Čakaj, da point zaključim. Hoče povedati, da v bistvu zadnji del, zadnja 2-3 dela mogoče malo preveč gradijo na tem, da kao so full cool scene. Da je cool. Veš, oni, Perrin je cool, pa oni so cool, pa skratka vsi so cool, cela bitka mi je cool. Oni White Clocki pridejo, neka tista fundamentalistična deca. Samo da povem. Potem kar neki trebušeji pridejo, tako to je cool. Si pa kaj Žižka gledal? Ne. Šel se že 2 minuti, Pero. Počakaj že. Zadržite aplauz do konca. Moj point je, da v bistvu cool scene ne naredijo cool lika ali pa cool zgodbe. To je moj point. Odsotnost cool scen v prvih 2 epizodah pa zelo pokvari in mislim, da so morali najbrž kompenzirati. Vsekakor mislim, da pač da to malo razširi po celi sezoni, ne mi samo za zadnjo šparati, ampak predvsem je pa narediti to, da pač kot prvo v klimaksu sezone nimaš plot holov, da ni zgrajeno zgolj na cool slikcah, pa da imaš slike, ki si zaslužijo biti tam. No? Samo malo se menimo o Zacku Snyderju. Resno. Ne, tale bitka je bila malo včasih tako, se mi zdi, da eni so bili iz ene točke A v točki B tako v 3 minutah, oni 2 sta bile tam, ne vem,
Najprej je pokazal, mene neki nogice boli, ne morem dalje. Potem je bila pa čez Ta pol cela ure še sekvenca. Aljoša, she took an arrow to the knee. Yes, one does not simply. To, če to preveč razmišljaš, se ti hitro zruši. Ja, Ampak mislim, da vem, kaj so hteli narediti, ampak vseeno pa mislim, da bi se mogli zavesti, še posebej, ker mislim, da je imela pozitiven odziv cela sezona, da pač vzamte Rings of Power 100 milijončkov, pa dajte tlele not. Veš, točno to. Ja. Točno to. Vzemite jim Ne more, tam zdaj moraš še več denarja, da bo boljše. Ja. Halo? Da bo še nekdo rekel, I am Sauron too. Mene zdaj res zanima, kako se pa pol Šajerska naredi, ker zdaj smo videli, kako je Mordor nastal. Okay, mi se pogovarjamo o Wheel of Time. To je vse povezano. To je vse povezano. Si hotel nekaj komentirati, Pero, prej, mi to... Mi to, ko si rekel, da so cool slike, ampak ta bitka na koncu druge knjige je cool. Ja, se je. Da je tako, da to niso čist falili. Je pa res, da v bistvu, kako pride do teh cool elementov, je pa prehitro. Mislim, tako vzeli so ta prave zadeve, jih nastavili, čisto kaj samo od naprej si niso zaslužili ti liki na televiziji, to, kar si knjižni liki zaslužili. Ker če smo čisto iskreni, v bistvu v knjigah je zadnja bitka, neka mentalna bitka na nebo, kjer to cel svet vidi, kako se v bistvu Rand pa Iši točeta. Ja, to je dejansko ful daljša in bolj ekstenzivna in boljša. Ja, ampak to je zelo book thingy, veš, v bistvu to posnetje je čisto druga stvar, to je stvar adaptacije, ne? Jaz sem videl ta film, kjer se na nebu bojejo, izgledal kar epsko, 3D je bil, bom poiskal, samo trenutek, ampak ja, there's a movie about that. Okay. Kjer je 3D mentalna bitka. Pa tale Henry Cavill je v glavni vlogi. Excuse me? Superman. Grška scena. Ja, prosim. The Immortals. To, Ja. The Immortals. The Henry best. Cavill? I Ja. know. He's Ja, the ja. Immortal. He's Ne, mislim, jacked ni as fuck. Okay. As always. Ja, ja, As ja. always. Ja. Zelo dober film. Okay. Mislim, 3D. Skratka, okay, kaj bi še, gremo malo naprej, ker ful je za obdelati. Torej, nismo. Torej, obdelali. Jaz bi še mogoče. Danes ne gremo domov. Ne, povedal bi vam še, evo, kaj Kaj bi še nam povedal? ne, kaj bi še rad obdelal, pa lahko obdelamo ali pa ne. Ne, se ti nam sam povej. Rad bi še obdelal Randa, ker še ga nismo. Okay. Pol bi rad obdelal. Mislim, da bi njega marsikaterega rada obdelala, kak smo videli. Pol bi obdelal Bad Guy, Okay. Pa nekako splošno temo, kaj želi ta sezona nekako sporočiti, povedati, kaj so tiste nečem, družina, prijatelji, whatever, kaj to imate, pa pričakovanja še za naprej. Evo, to so 3-4 zadeve. Kdo bo začel? Ne gostoma, ne še gosta. Kaj, pri Randu glavna razlika, ki se v bistvu tukaj zgodi, je ravno to, da v bistvu on se hitreje loči od partije, pa poišče, kaj dela v tistem neki insane asylum. Kaj rekel od partije? Z rdečo knjižco je pustil. Ja, kaj je bistvu scena? On namenoma tam gre onga bivšega Dragon Reborna iskat. Ja, tako, v bistvu on se želi od njega naučiti, ugotoviti, kaj se mu dogaja. Tudi hoče to. Pa tudi on ga nauči, tako. Ja. Se veš. Ja. Ne se zadržava. Tako, ja. Naredi. Ja. Okay. Kar hitro. Jaz bi tudi precej, ja. Pa prinesi mi vino. Evo, to je prinesi mi vino je bila pa najboljša, po moje, tam se je največ naučil. Ne, mislim, da kar fair odnos sta imela. Ne, samo da pospešim, da bata, come on. Mislim, da ta odnos, ker Rand v knjigah nima učitla, vsaj ne še tle. Pa v knjigah se vedno zmaže na ta način, da čem ful jezen ali pa čem se ful potrudo boratali. V prvih parih delih je na ta način. Je pa kul, da so ta nas zadeva not nastavili. Ne vem pa, kako se vam zdi, da je to že neka spletka v defaultu, da bi to Moraine. Zakaj pa ti misliš, da sem to naredila na ta način? Mislim, Moraine ni tako več čas spletkara. Jaz mislim, da večji problem je ta, da so, ne vem, moram reči, tako splošno gledano je res, kako bi šlo k temu rekel, beden celo sezono. Pač Rand kot lik. Mislim, da ima od vseh najmanj se razvija, še vedno najbolj bluzi.
Ne vem, meni se zdi, da v knjigah vseeno, ne glede na to, da je najstnik, v resnici veliko bolj najstnik, ker tukaj pač se mi zdi, da je bolj sestavljen, bolj močen, bolj odločen, ne vem. Pač tukaj se mi zdi, da je vseeno malo tako, volim pač milenic. Okay. Ja. No, ampak vsej seksa. Ja. Kar tako rečemo za vse ostale. Milenica. Ok, nisem mislil. Okay. Ja, okay. Super, ja? Na pladno je bila dostavljena. Ja, se vem. No, to je to. Pero, kaj pa ti? Mislim, da je Sanja škotla nekaj reči. Ja, so, oprosti, pač, če je rekla, ne. I'm pretty much done. Ja, se strinjam s Sanjo, da v bistvu bi lahko bil malo bolj flashed out, no? Da bi lahko kaj več tudi doprinesel iz knjig. Ampak spet, rabiš epizodo ali dve, da to nekako pokažeš. Pač toliko časa, ko so imeli, pa na ta način, ko so to probali speljati z Lanfear, pa Selin, pa vse to, pač to je to. Več dvomim, da bi lahko naredil. No? Edino, če drastično spremeniš celotne scenarije. Pa to. Ja. Okay. Vama? Kakor si ga videl. Mislim, Rand je vedno se mi zdel ta najbolj basic hero character, chosen one character in mislim, da je kar departure od tega, da seksa, ker pač chosen ones generally don't have time to do that. Rand od tega v knjigah ne manjka. Yeah. Tako da. He tap in that. Ja. Tako da, ne vem, še vedno je blend. Mislim, pa si tudi ne, da z metom uspejo kaj narediti do te točke, ki sem prišel. Pak malo slutiš, da ima neki več osebnosti zadaj, pa Rentu pa imaš idejo, da pač ja, bomo probali rešiti, pa bomo videli, če bo šlo, pa če ne, bomo pa še malo bolj probali. Dobro, meni se je sicer z drugi sezoni se mi je zdel mičkan boljši. Ja. Manj lesen kot prvi. Imam več izkušnjo dela z onim na Gran Turismo. Ja, prav gotovo mu je pomagalo stiskanje sklopke ali karkoli počne. Ne vem, meni je bil Rand tako, ja, ampak Rand mene nikoli tudi v knjigah ni bil tisti lik, ki me najbolj zanima. Zdaj se mi je najbolj tako otročja moška fantazija, ki si predstavljaš ti, kakšen je junak. Vse mu rata, ne glede na to, pa se baš ne trudi, ne vem kaj, ampak da je rata mu ima, on lahko kanalizira in to je to. Ni pa me tudi toliko moto, sam se mi zdi, da so drugi dodali, no? Ker ima ta tip, ki igra tega Reborna, pač fake dragona, kaj je že? Logain. Ja. Alvaro Morte, ima tak super ime, no? To treba povedati, Alvaro Morte. Skratka, se mi zdi, da je on super odigral, pa tudi tak Lanfear igrala je bila tako fajn in tudi se mi zdi, da ti, a veš, ko vidiš Išeka, ne, ko ga njega vidiš, se zdi, da je tako fultko en drugačen feeling, posebej pa v drugi sezoni, kaj sploh so Forsaken, oziroma kako sem že jih poimenoval zdaj. Pozabljeni. Odrečenci. Mal je drgat, se mi zdi, da dobiš ga dost bolj v neki človeške vajbo. Pol sicer pove, da on je edini, ki verjame dejansko v temo. Ja. Ostali so vsi imajo nek svoje neke igrice, ampak se mi zdi, da recimo, ko Moiraine pobegne z Random, ko je tako, ne, morava iti, ni mrtva, spizdiva, čim dlje sledila nama bo, imaš tako, dobiš feeling, da so res neki močni. No? Skratka, ker se mi zdi, da pri Išeku nisi takoj dobo tega. Mogoče v prvi sezoni, na koncu te druge sezoni je pa bolj tako, res je ful človeški. No? Nimaš tistega feelinga, da je on nek, ne vem, da blazno kaj zna, dobro, na koncu itak se neki tist magic leti na vse strani. Zdaj je tisto res nekaj, ne vem kaj. Delno tukaj on štima, zaradi tega, ker on je pač veliki spletkar, on je vedno v ozadju, pa se skriva, pa sprožal je stoletne vojne, pa ne vem, ker se živa že v zgodovini. To je bilo ok, ampak on je drugi najmočnejši ever, takoj za Lewis Terrinom, takoj za The Dragon Rebornom.
In to, kar potem pokaže v tisti zadnji bitki tam na tistem stolpu, pač to ni to. Ja. Bi moglo biti kaj več. Tak, da, ja. Čeprav dobro, bi lahko bilo boljše. No. Čustven je fulno, tako ta cel moment, the silence, but also, a smo to dejansko kupili, bomo videli, kaj v tretji sezoni. Je pa res, da ima nek določen patos. Ne? Ja, ker v bistvu v knjigah je napol blazen. Da, Mislim, definitivno se tukaj v seriji se mi zdi vzpostavlja neka taka narativa, kjer se lahko spet si začnemo spraševati, če mogoče tema nima dobrih idej. Mislim, tudi Lanfear je tako really likable. Ja. A ne? Ja, izmed zlikovci so meni v tej sezoni bili highlight. Ne? Tako, res. Tako išči s tem patosom. Ne? Ja. Pa boljši, mislim, pustimo, da so tudi ful dobri igralci, ki so res ful v nasprotju z njim, ampak malo bolj so mi zanimivi, kaj pa jaz vem, jaz bi več išija gledal, kako on tam spletkari pri unih, kot pa ne vem, Metak, ne vem, kaj počne v resnici. No. Enkrat ga vidimo kockat, takoj, ko ga Rent naleti na njega, je tam, ti si pa tle in posta Frenda Bestiča, pojmo pa Una pove, da ne, ti ga boš bil in je tako, jaz, kako me vse noter boli. V resnici pač dobro je levica in zlikovci so desnica, ki imajo pač samo bolj zanimive like. Ja, bom priznal, da ja. Čeprav naša desnica, po mojem. Ne. Desnica je na splošno. Na splošno. Ja, se strinjam. Ja. Ouch. Kaj pa Leandrin? Kaj to pomeni? Ja. Mislim... Ja? Še vedno ne vemo. Vedno ne vemo nič. Ne, mislim pač, Leandrin je pač Leandrin, ne? Ja, pač, mislim pač, she's a female, she's a dark friend. Ne, pač jaz mislim tako, igralka je kar cool, to je dam. Ne vem, jaz ko pač do njima mislim, da in v knjigah in tukaj sem pač, I just don't like her. In pa sem tako mal, you're doing a great job at me not liking you. Okay. To je to. Ja. To je to, v bistvu. Podpišem. Ja, čist. Meni je všeč, da koliko so ji dali tega mesa, tega backstorija z sinom. Pa je bilo to tudi v knjigah? Tega se nisem spomnila dejansko, ni bilo. Aha, ni tega v knjigah. Okay. In to mi je bilo zelo dobro došlo. Ker sem imel nekako, da veš, pogrešaš pri teh dark friendih tudi v knjigah, kao oni molijo neki v noč, v temo, kakorkoli in potem se prešaltajo, kot da je nek kliker, zelo preprost. Tle pa dobiš to vizualno prikazano ali pa v karakterizaciji noter in mi je všeč, da v bistvu štekaš, ona zaradi svojega sina prešalta. Ja, kljub temu, da sebe imenuje dark friends, pa ne vem kaj, imaš tle vseeno malo več feelinga, da so neki ljudje, kot pa v Star Warsih. Kjer je pač res pridi na dark side, zakaj bi kdo... Pač Darth Maul, jaz imam mnogo, jaz sem bet, a veš, da to. Pa full bet tattoo. Tako, ja. A veš, te pa ne vem, gledaj, tudi ima smisel za modo, išje, recimo oblečen tako, Hugo Boss. To je bilo meni super. Give me that shirt, Ja, to je res pedena. Meni je bilo to tudi super, ko vidiš ta dva Forsakena, kako sta v bistvu stilsko popolnoma drugačna od njih, kar v bistvu bolj jo potegne nazaj, da se pokaže res koliko sta stara. Tako da to je bilo cool. Pa polne točke za točke za Mogidian na koncu, ker pač scary. Thank you. No, to pa se mi je zdelo, da je tudi fajn to stopnjevanje, se mi zdi. V knjigi v resnici ona ni tako močna kot Lanfear. Ona je najbolj šibka od vseh. Se to, in to mi je recimo bilo tako ful zanimiv twist. To spremenil. Ja, pač to mi je bilo tako malo zanimivo in nepričakovano, čeprav then again. Ne, to se vidi kot ta magic system, ki ga je Jordan spostavil, pa ga tle malo pervertirajo za voljo TV serije, ampak... Pervertirajo. Ti si pa full on Žižek danes. Book clock. Skratka, kažejo na to, da v bistvu kao se ne gre ala v Vojne zvezd varianta, če boš full kričal ali pa neki full vihtev meč, boš zmagal. Tle so skillsi pomembni, da v bistvu tudi nekdo, ki ima manjšo moč od Egwene, naprimer, ali pa kakorkoli, ali pa kjerega Forsakenov, če si prebrisan, premeten, lisiči magari, če si vešč, lahko premagaš tudi Lanfear. In Mogidian je tista, ki dela iz spletkari iz ozadja, govorijo ji pajkavka. Meni je ona v bistvu izmed Forsakenov najbolj creepy. Sem pa mislil,
Sem pa mislil, da bojo vmes že nastavljeno tako z temi nekimi pečati, da bi jih ona naj dala Domon Bailonu, da jih vrže temu pomorščaku, da jih naj vrže v morje, da se bo tako serija pa producenti znebili Forsakenu, ker je res 13 bad guys je veliko. Bad guys. Pa na koncu zasuk, ne, Iši je vse spustil ven, torej imamo vse na voljo, vsa ta imena. In to je fucking cool. Ja. Dajmo jim še manj epizod v naslednji sezoni. Da bo še me zmedli s tem, še več likov. Ja. Se to bo zanimivo, a jih bojo vse naenkrat zdaj upeljali noter postopoma. Po moje, da bojo kapali, ker pač to bi bilo pač produkcijsko najbolj pač smiselno. Ja, mislim, že ne pozabi, da tudi v knjigah jih že v prvi knjigi kar nekaj pokapa. Ja, dva v knjigi. Tako da tu so pa zdaj vsi, -1, recimo. Mislim, se lahko napišeš pa, da je skoro tam le 3 za zajtrk. V resnici v knjigi jih par tako na mimogrede posprav. Ja. Moče bomo imeli tako, kot v Star Warsih in začetni napis pa pisala and Rand killed 3 of them already. Somehow Ishi return. And Ishi's back, your favorite character. No pa moraš biti mesto kakih pogajanjih pa sporazumih gospodarskih. Politične intrige. Tudi tega je dovolj. Ne manjka, ja. Ne, ampak to najboljše v napisih povedati. Ja, meni se zdi, da predvsem, da veš, ta Randova karakterizacija, da to, ko sem še prej rekel, hotel se pogovarjati, koliko se tle želi izpostaviti, da če skupaj sodeluješ, prijateljstvo pa tako naprej, kar je na cajt predvsem v finalu posiljeno. Ja, fuli pričel. Ampak knjiga ima ta nek modus operandi, da kljub temu, da so razseljeni po svetu, da se znajo pravi cajt skupaj potegniti, pa potem si pomagati, ker Rand ne zmore vsega. Ne? Tudi tle v finalu je bilo to nakazano za cool sceno, samo Perinov ta neki magični ščit, ki ga je dobil iz roga ven, what the fuck, ampak okej. Se skuša sklapljati s to sliko noter. Ne? To se mi je zdelo, da pač zasledujejo to temo, ni pa najbolj naravna vse dni za zgodbo, ki se jo želi prijeti. Kako se vam je to zdelo? No? Ker pač to je nekako krovna zadeva. Bodimo prijatelji, pa si mu pomagali, pa mu premagali zlo. Ja. Harry Potter. Sure, to je. Lord of the Rings. Brez fat shaminga. Ja, v resnici. Vse to. Vse podpišemo. Visoka fantazija je na načel. Tukaj se Forsakeni postavljajo temu v kontrast, ne? Ker oni pa, čeprav so... Ja, oni vedno delujejo drug proti drugemu. Ne, če bi oni delovali skupaj, Rand pa druščina ne bi imeli preveč možnosti. Ampak oni spletkarijo vedno med sabo in proti sebi, dobesedno tudi včasih. In v bistvu to se potem izkaže kot tema. Podobna varianta v Ruždijevem Harun in morje zgodb, kjer pač je glavni junak cel cel prepričan, da oni so čist nesposobni vsi, bad guy pa so tam fucking zorganizirani, ampak potem pride do bitke, pa se oni med sabo začnejo štihati. In potem oni zmagajo, kot ga je zmeraj tako, cool. Ja, mislim, ena od ljubših scen mi je bilo to, kar si ti omenil med Išijom in Lanfear, ki je reče, me boš ti izdala, bom te že, kak ne veš. Ampak je vse na pol prijateljsko. Ja, tako malo se naslon na njo, fusta kozi. Ja, ker oni so bili bestiči, ne? Mislim, oni so bili, kaj je to, 3000 let nazaj, nekaj tajega, so v bistvu oni bili del nekega, kaj bi to bil, univerza, raziskovalni center, kakorkoli. In ta glavni je bil pač ta The Dragon, Louis Therin. Katedra za badasserje. Ja. Iši je bil ta glavni filozof, pisal neke bukve o moči, pa o filozofiji misli, pa ne vem, kaj vse živo. Iši je Žižek. Lanfear je bila recimo tista, ki je odkrila, da je nekje v The Great Pattern, da obstaja neka druga moč, in v bistvu ona je imela potem tisto idejo, da dajmo navrtati tisto drugo moč in mogoče bomo pač vsi močnejši in pops out the dark one. Ki se imenuje Mladen dolar. Tako da v bistvu oni so full sodelovali s tem, da potem še moraš temu pripisati pač 3000 let, ko so bili vsi skupaj ujeti z The Dark Oneom v tistem The Boar
eni so se zavedali tega, eni ne, eni so bili prej sproščeni, eni šele kasneje, tako da, ja, dolga zgodovina tega. Ne, meni sta bila tukaj kul prikazana in če bojo vsi ostali tudi tako, bo super. Boš ti malo. Okay. Še eno vprašanje. A vunem, ker on iz roga upokliče v boja, kako temu reči? Pesnik. Ja, The Heroes of the Horde. Ja. A tam je bil kakšen tak zelo znamenit, oziroma nekdo, ki bi ga mogli poznati? Če smo že omenili tega Arturja, Artur je bil. On je bil. Aha, je on. Vsi ostali so pa tam bolj za bookfane. Ja, v resnici. Okay. Ampak to niti ni pomembno. No. Bridget, ajde. Ja, se to Ona... Domnevam, da je ta McGuffin, to je zdaj lahko samo enkrat uporabil, tale Horn. Ne, ga še uporabijo. Mislim, da to definitivno ni bil The Last Battle. Tako. Ja, tako. Jaz sem mislil, da ni prehitro. Ne, fora je, če smem, fora je, da v bistvu lahko ga prej nanj zatrobiš. In tako tudi Moraine zdaj zve, to ni bil Taramon Gaidon, The Last Battle, ker pač smo še vedno tle. Ampak Matt je zdaj oženjen z rogom. Samo on ga lahko uporablja. Razen če ga kdo zaštiha in tako naprej, kar bo plot point. Vsi so pa mislili, da ga mora Dragon Reborn zatrobiti, ampak ni treba. Ni treba. Pa samo bestič raješ. Ki je rad trobi na rok. Ja, pa kocka. Pa dober pije. Ja, pa rabili smo nekaj, da ga nazaj prepelje od tega daggerja. Mitološko orožje za mitološko orožje. Ja, se mislim, da mogoče res niso mogli z njemu drugače narediti na to fora. Matt konča v knjigah tudi na ta način, tukaj, to je njegova pozicija. Tako da, I guess, ok. No. Ja, zdaj bojo mogli pokazati, kaj bojo naredili z njim v 3. sezoni. Ja. Se veselimo. In ja, 3. sezona. 3. sezona? Kaj pričakuješ? Jaz pričakujem 2 Forsakena mrtva. Ne, čakaj. Pričakuješ 3. in 4. knjigo ali samo 3.? Ne, jaz mislim, da 3. ne more več biti, ker Iši v 3. umre, ne v 2. Ja, razen če ni čisto umrl. Ja, ampak tako daleč, da bo pride. Razen če je umrl na pol. Mislim, je moment, ki samo to zdaj že spoilamo, somehow Palpatine came back. Je en ta fora, samo to je dosti kasneje, pa še tako je zelo zakopano noter v tekst, da v bistvu med opise tkanin je Iši še. V bistvu tukaj imaš, v 3. imaš potem Aile spoznaš, kar smo jih že tle, tako da to odpade. Potem imaš... samo on gre tja v 3., a ne gre Rand. Ampak drugi že spoznajo, ne? Okay. Pa mislim, ta exposition imaš pa tako naprej. Pol imaš pa 3. knjiga se konča na jugu v Stone of Tyr, v velikem mestu Tyr, ki so zelo anti-Aes Sedai in tako naprej, v bistvu svoje plemstvo. Tam je še en drug Forsaken, ki nekaj štalo meša. Tako da ne bom pred spoilal, pač, bolj če ti rečem, da na koncu vsake knjige je en Forsaken, surprise bitch. There's 13 of them and there's 14 books. Ne grejo nazaj v tu. There's a pattern. Oni full potujejo. The wheel has a pattern. V bistvu to, da bi zdaj rekel, tako kot je v Lord of the Ringsu, da boš ti v vsaki knjigi spoznal eno zadevo, je full, mogoče zmotno tu reči. Večkrat obiščejo iste zadeve, Tar Valon se večkrat pojavi, Caemlyn, Karhien in Tyr. V bistvu The Dragon Reborn bi to njegova glavna naloga povezal vsa ta razdrobljena ljudstva v končni boj, da bi skupaj stali v končnem boju. Tako da pričakujem seveda, da bomo vse spoznali, pa da večkrat obiskali tudi. Ne vem pa, kako bo zdaj v bistvu te Forsakene pa finale določenih knjig reševali, ker ne bo možno. Jaz mislim, da bi drugače bi se šli 14 sezon. Tega ni, ne. Bo ne. Tako da zihar bo kaj spuščali. No, ker če so pri nas nemajo Two Rivers, ne? Ja, pa se to Two Rivers grejo nazaj. Parkrat grejo nazaj, pa tudi pomemben je za Perina in Meta, za Manetheren. To pol mora biti tudi 3. sezone, gledam, da pri nas nemajo, ne? Perin ima zdaj mrtvo ženo, jaz ne vem, kaj bomo to. Ja, pač bo novo našo, ne? Ja.
pa ne eno, mogoče Šel bo tja na grob, pa bo tako, fuck. Mogoče pa In bolj trauma in spomini in ja. takrat. flashback. Na to čakamo. In takrat bo Na prišla to Lenfi v čakamo. njegove sanje, bomo rekla, ja, ti si ubil ženo, ne, a bi ti prišel k nam. Drži, tako imamo premalo epizod, in ti bi imel še flashback. Ja. Flashback je na prvo sezono, s tretje. To je fajn. Ok, jaz mislim, da mi to moderatora smo. Jaz mislim, da smo. Meni tle piše povzetek zgodbe. Mito je zadovoljen z nami, zato gremo zdaj na Star Trek kotiček. Mito, a imaš tukaj kakšno? Ne. A se ti zdi kaj podobno? Noč? Ni nobenih Forsakenov, pa nič ja. Star Trek. Če so kaj Q-ji. Iši je Q. Iši je Q. Ja, Mogedian ali pa Lanfear. Ni. Lanfear je pa mogoče ona. Iši je mogoče on Q iz Voyager epizode, ki je bil zaklenjen v nek komet, pol pa se je rekel, da je čempal eutanazijo. To. Ok, Ajde, v redu. Mito saves the day. Ja, v redu. No, pa tele Semčani so Borgi. Borgi? Ne bo šlo. Makiji. Ne. Romulanci. Boljše. Ampak dejansko boljše. Bliže, ja. Ampak to je zdaj samo zato, ker je Pero pa rekel, da se korim. Zdaj pa sta povezali. Ok, skratka, kaj gledamo, beremo, špilamo, poslušamo Sanja, a si kaj gledala, brala, špilala, poslušala zadnje mesece, tedne, odkar si bila na zadnje pri nas? Jaz bi najprej dala rada shout out slovenski vladi. In jim povedala, da če nameravajo delati serijo o vojakih, naj jo kreditajo Južnokorejcem, tako kot pač so jim ukradli idejo. Okay. To je prva stvar, ker Steel Troops obstajajo že 3 sezone. Thank you very much. Zakaj? Če je zakaj? Steel Troops je ful zabavno za gledati, ampak ne vem, kako bo slovensko serijo. Pač to je prva stvar. In druga stvar je meni ful zabavno zadnje čase gledati serijo, v kateri dajo znane igralce iz Koreje na otok in pa si morajo ribe loviti in si kuhati. Yes. To me ful sprošča. To je resnično ne scripted, resničnostni show, kjer ful znani korejski igralci pridejo na otok in pač pa si morajo sami ujeti in nabrati in skuhati hrano. Pa jim Bear Grylls pomaga? Ne, tako pač dejansko pač na neko ribiško vas, pač dejansko je fishing village ali pa niso sami v divjini? Ne, niso sami v divjini, ampak morajo pa pač, če hočejo jesti, si morajo pač sami ujeti ribe, rake, nabrati školjke, skuhati hrano. Tako da, pa ne vem, pokositi pol enega polja pšenice, zato da dobijo denar za pač, ne vem, govedino. V glavnem, pač, it's all very relaxing and very nice. Thank you. Res, ko ful je zen to gledati. Takih stvari bi več morali. Kako se to imenuje vseeno za koga? Okay, prva je bila Samshi Zeki, ki pomeni 3 meals a day. Okay. Ker so pač morali, v bistvu njihov cel point je bil, da grejo v eno na podeželje in si morajo skuhati 3 obroke na dan. Sprav, da morajo poskrbeti, da imajo dovolj hrane za 3 obroke na dan. Okay. Ja, in potem pač se je z tega razvilo še, ker je to ful popularno, ker to je v resnici ful cool za gledati. Pač je ratala še Fishing Village, pa The Ranch by the Sea, ki so imeli še koze. Ful je bilo nice. Life je hard, mater. 2023 je, to je vse, kar lahko shandlamo. Thank you. Okay. Zelo legitimno preživljanje prostega časa, tako da ja. Pero, ti si malo več napisal. Right. No? Ja, zdaj sem edini, kaj je napisal. Ja, evo, to sem gledal. Ja, ne. Bi se o tem pogovorili, ne? O tem. Jaz mislim, da tako vsi ostali za mizo gledam Fall of House Usher na Netflixu. Ja, še nisem začel, ampak bom probal. Zamujaš. No, to pa bi tebi tudi bilo všeč. A ja? Ker je zelo Edgar Allan Poe noter in je full vledu vpleten. V bistvu, Fall of House Usher nima neke zgodbe za 8 epizod, ne? Ampak full del je not vpletenih na različne načine v eno zgodbo, ki se dogaja v sedanjosti, ker je pač glavnemu junaku isto ime, pač ta Roderick Usher. In ful so taki citati, ko jih ne pričakuješ. Nekdo tak
kar randomly navrže nekaj, pa tako, to pa bo. Okay. Ja. Okay. No, mogoče imam tudi za to kapacitete. Pa ful je krvavo in makabro. Like when things explode. Meni se ne zdi tu mač. Ne, Mislim, come on. Like when things explode. Line film. Mislim, je on delal hujše stvari, tako bom rekel. Ja. Samo ni jih prikazal, to bi rekel. On jih je opisal na zelo elokventen način, tukaj pa pač brutalno ne mislim vidiš. okay. Flanagan. To pa, ja. To mislim. Mislim, da je to malo bolj krvavo. Jaz pa mislim, da ne. Jaz mislim, da je zelo zadržan. Mislim, da je mojster tega, da ti pokaže, če smem govoriti še malo o tem, kaj ti gledaš. Flanagan je meni to, kar da ful počne dobro tole, kar v čem je on najboljši, da pokaže grozo, ki se odvija v ozadju, da te nekaj preseneti zelo tiho, zelo v temi, zelo zadržano. Imaš v bistvu na epizodo mogoče 2 šokerja, ki nista niti jumpscare, ampak da je tako... Ja, ampak je pa na koncu ponavadi, preden piše The Fall of House of Usher, je pa nekaj skrajno brutalnega. Ampak to je eden izmed 2. Res, 3/4 ure do 1 ura traja, pol pa je zadnjih 10 sekund, je pa tak... Mislim, da ostale ampak to zdaj veš, tako da se pripraviš. Mislim, ostale epizode so pa... Epizoda je pa strukturirana kot hkrati zasidrana v pol varianti, pa hkrati komentar ameriškega kapitalizma. Ne, ja, malo je Succession. Zelo nagroba. Ja. Tako da, no, kaj še pa ti? Sorry. Nekje na polovici One Piece sem, pa je cool, priporočam. Jaz stripov prej nisem poznal. Vedel sem samo, da je velika štorija. Mislim, da to že iz 90-ih izhaja in še vedno je. Mislim, da je največja franšiza. Neki Jurija Špes. Ne vem, če je kaj večje. A pa jezike? Meni je cool. Štima, tako sproščeno, pa igrivo, nagajivo, pa akcija, pa vidiš mango. Evo, to mi je bilo cool, da je adaptacija. Ful ima ta vibe in res štima. No. To je res težko, sploh v bistvu, ker vse adaptacije manjka so do zdaj, recimo tudi Death Note pa tako so bile zelo švoh, ampak to so pa res naciljali. No, okay. To bi mogoče res lahko delali, da je v prihodnosti. Ja, pižam se tudi že hvala tole. Kaj to on ve? Mislim, da predvsej vlada pižame. Nadaljuj Pero. Ostal sem nekje na sredini The Foundation, na polovici, ker ne vem, ni bilo več časa. Druge sezone ali prve? Druge sezone, nekako, ne vem, bom prišel še nazaj, malo me je zmanjkalo vmes. Končal sem Star Trek, Strange New Worlds, ta druga sezona, super, odlično, pač je dobri stari Star Trek. Začel sem z Lower Decks, lepo počasi. So cool, boljši, kot sem pričakoval. Slabše, kot sem pričakoval, je bila Ahsoka. Nič posebnega. Priporočam epizodo prejšnjo podcasta. Pa kdo bo to? Sem poslušal. Pa ja, nekje, mislim, da sem verjetno v prvi petini ene YouTube zadeve, v bistvu The Legend of Vox Machina. Pa je to? To sem pa v bistvu pogledal prvo anime, kjer se v bistvu gre, je pač tipičen Dungeons and Dragons, pa druščina, ki proba rešiti svet. Na kar sem izvedel, da je v bistvu ta anime bil posnet po resnični igri Dungeons and Dragons, ki jo folk igral. Mislim, da so štartali leta 2014 ali nekaj tajega in to se zdaj vleče še do zdaj. Pač več kampanj, ampak isti liki pa novi, ampak v bistvu isti voice actors, ki to igrajo na YouTubu. In v bistvu čist padeš not in je kot da bi gledal serijo. Pač super opišejo, odlično igrajo, zabavni so, noro. In tega je kaj neskončno delo? Na YouTubu so ponavadi epizode dolge tu 2 do 3 ure, pač ena cela seansa, kjer je statična kamera, pa se snemajo in jaz sem zdaj na 56. delu. 56. 3-urnem delu? Ja, cirka, ja. Ne bi pa bilo tega okrog 100 ali celo več? Ne vem, ogromno. Niti nisem hotel gledati, kdaj se bo to končalo. Pač, to pa mora biti hud entertainment vsak teden, enkrat na teden so se dobili, pa so igrali, pa začeli so 2014. Ali nekaj tajega. Pač res huge. Jezus Marija. Ja, it's big. Aljoša, probaj pogledati prvi del.
Ja, Aljoša, ti ne začeti. Ne začeti. Ne, veš kaj, obotni moramo imeti posebno epizodo, v kateri pač snemata Aljošo, kako gleda prvi del tega. 3 ure. Reaction verjel te to. Okay. Skratka si šel tja, da si res to pogledal. Res, da si začel to gledati. Ja. Background. Tako da Legend of Vox Machina sta pa že 2 sezoni. Ja, mislim, da sta 2 sezoni bile. Ja. Tako, ja. Tak, ja. Cool. Ja, filme ni bilo nekaj časa, pač Ninja želve, ta nove animirane, so bile super. Mario je bil cool. Tak, lušno. Pa ja, špilam. To pa je itak klasika. Kak je Tears of Kingdom? Legend of Zelda. Ja, super. Ja. Novi Link, tak kak bi mogel biti, pač meni je cool. Final Fantasy 15, ko sem dal skozi. Dolga, razvlečena, ne priporočam. Ta Spider-Mana iz, ne vem, 2018, kaj je že bilo, to sem ga prešpilo, ta prvi, ja. Lušen, ok, v redu. Dragon's Dogma, tudi ena stara zadeva, ki je bila 6 let nazaj, če se ne motim, ampak prihaja zdaj drugi del ven in so imeli te prvo na popustu in okay. Bilo priporočljivo. Okay. Alan Wake, to sem tudi padel v to not malo. Ja, to je v bistvu malo taki psihološki horor, kar zanimiva reč, me zanima, kako se bo to izpeljalo, ker sem nekje na začetku. V bistvu se pa gre o enem pisatelju, ki pristane v nekem zabačenem ameriškem mestecu, zato da bo on napisal svojo drugo knjigo po izjemno uspešnem prvem delu. In seveda ima writer's block, pač je taka Stephen King zadeva. Ne? Ampak dogaja se v bistvu tako, da ti koliko zdaj štekam, ne? Ti sproti med igranjem dobivaš neke notes, ki, če se ne motim, so v bistvu zapisi iz druge knjige, ki jo on že napisal. In ti sam sebi daješ hints, pa namige, v bistvu, kaj se ti bo zgodilo. In je tako convoluted, twisted. Tak, ne vem še najbolj, ampak zvečer slušalke gor, kontrole v roke, you're scared shit. Štima. Okay. Ja, v redu. Začel sem malo trpeti zraven Prince of Persia iz SNES-a, ker sem ugotovil, da ga nikoli v bistvu nisem končal, tako da zdaj s tem malo trpim, pač na emulatorjih. Pa ta najstarejši so začela igrati v bistvu Secret of Mana. Original? Ne, so ga naredili remake, tako da ga lahko spilaš na PC-u pa na PlayStationu. Ne. GBA? Ja, je v bistvu ta stari špil. To je neka bratovska, latovščina. Ta stari špil, tako kak se ga spomniš, samo na novo olepšan, ista storija, vse voice acting. To je to Square Enixov, tako, ja, Secret of Mana 98, there you go. Ja, to je to. Ok, cool. Kdor to ni prebral, vete samo, da je bilo to fucking zakon. Okay. Mislim, če niste razumeli, kaj smo se povedali. To pa je to. Okay. Hvala, Pero. Igor. Ja, jaz sem tudi gledal The Fall of the House of Usher in še imam finale za pogled. In je kar cool in ful priporočam. Pogledal sem en genijalen film, There's Nothing Out There, je naslov iz 91. in je protokrik. Basically, tak zelo indie film, par frendov z faksa gre v eno kočo in eden od njih je, kaj z vami narobe? Mislim, v vseh filmih, ko grejo ljudje v kočo, jih nekdo proba ubiti. In pol je cel cajtek, da greš ven eno stvar poiskati, si fucking, da bom šel zdaj ven temno, je zunaj, ne? In pol pač res pride nek alien thing, ki jih začne pobijati in oni, vidite, sem vam rekel. Tako zelo štajersko, jaz sem ti rekel. In je ful smešno, mislim, ful se poznate, ker je low budget, ampak je zelo pristno narejeno in mislim, 5 let pred krikom zelo vredo razdelal vse skupaj, samo da je pač ta tip malo večji loser kot oni, pa da je še ful scen, ko se ljudje tuširajo. Ali pa se grejo kopati, sploh punce. Ja. 90. Samo izključno punce. Gledal sem Fairplay, ki ga je že prej Ana omenila, oziroma ki ga bo v naslednji epizodi omenila Ana. Tako da to preskočil in berem od Lua Čišina,
res ne vem, kako se izgovori. The Dark Forest, kar je druga knjiga. Lu Zhixin. Ha? To je kitajski sci-fi. Kitajski sci-fi. Kako se izgovori? Lu Zhixin. Zhixin. Okay. Hudo. Ja, in je ful mi všeč tale druga. Sem ful... Drug prevajalec je, pa sem malo bil skeptičen, če je toliko vredo, ker on prvi je bil res... Ne, v angleščini. Okay. Ker prva ful vredo prevedena. In pol sem bral prevajalčev Afterword in je actually ful stvari spremenil not v knjigi z avtorjevim dovoljenjem. Basically je rekel, ta kulturni koncept mora nekdo razložiti onemu liku tu not in je dodal not take stvari in on je rekel, za vsako posebej. Tako da ful bolj naravno deluje, pa še vedno na začetku ful footnotov, tukaj zdaj malo drugače v tej drugi knjigi gre, ampak ne vem, recimo ful genialno je, ker tam vmes en odsek, kjer razlaga čist neko ljubezensko štorijo in je samo tak medklic in ful v redu gradi svet in like in kar ne moreš verjeti. Ful je originalno delo. Mislim, cela trilogija je ful originalna, pa by the way serija je zunaj. Prav kitajska. Tako da imaš pol ta moment še z angleškimi podnapisi, tako da lahko malo pol vidiš razlike. Na YouTubeu, ne? Ja. Ne vem, če je na YouTubeu, ampak vem, da je na nelegalnih kanalih. Pride pa ameriška, ki jo je producirala in glavna šefica, katere je Rosamund Pike, ki je kupila avtorske pravice. Ali sta to Una 2 dela? Ja, Una 2 pol sta dejansko snemala, ampak ona je šefica... Una 2 od Game of Thrones. Produkcijske hiše. Dumb and Dumber sta showrunnera med producenti, pa mislim, da je še Brad Pitt pa Ryan Johnson. Tak da. Drugega bojo vse določene stvari na tem sestanku bi pa rad bil. Po mojem jih po prstih tolčejo. Tako da to januarja pride na Netflix in po mojem bo kar hudo. In poslušal, sem The Rolling Stones Hackney Diamonds, najbolj boomerska stvar, ki jo boste slišali od mene, ampak 10-4 Dinosaur. Res je dobra plata, ne morem verjeti, da nekdo toliko star lahko toliko cool. In ko smo pri starih just casual ageism. Ko smo pri starih stvarih, pogledal sem film King Kong iz leta 1933, ker sem za Kinotečnik napisal eno kratko zadevo. To je tisti stop motion pa... Ja, iz 1933, ne iz 2030. In je Some Horrible Acting in potem sem še pogledal Jacksonovega in Some Horrible Acting, ampak Kuleps. Je pa 70s z Kurt Russellom? Enough with the horrible acting. Tale pa je vredno, no? Z 33. Res ljudje ne znajo igrati. Film so izumili včeraj. Že grad za film dober. Zna pa ona res se dobro dret. Mi je bilo zabavno, tudi sem bral v Variety review originalen iz 33. in to, da ta ženska pa toliko kriči, da je preveč za eno žensko in preveč za publiko in da se prav čuditi, zakaj ne bi ta opica beg vrgla in vzela kako drugo žensko na mestnje, čeprav brunetko. Brutal. Ja. Ampak dejansko tole njeno kričanje je epsko. Mislim, ful naredi sceno, res je dober glas, ful dober sound editing. OG Scream Queen. Torej. Ja. Okay, the best. Mito, kaj si ti pogledal? Enega na post, pri 5. epizodi spremljam še Gen V. Ful priporočam. Ni že to konc. Ne, ni še konc. 6 delov je zdaj, v bistvu, 6 delov je. Kako naj zaopišem to? Za tisti, ki ne veste, to je pač Offshoot The Boys, s tem, da se dogaja na njihovi quote-unquote bradavičarki, God U se imenuje, God University. God? Ja, God, ne vem zakaj. Ne, vem zakaj, ampak ok. Skratka je vse to, kar počnejo v Harry Potter variantah, nek misterien, neka skrivna sobana, samo ful več fuka pa krvi. Evo. Kje je to? Na Amazon Prime. Jaz nisem gledal, ampak je to bolj bradavičarka ali je bolj Xavier's School for Talented Children? Ni to bolj X-Men? Ne, tisto se bolj pri X-menih deluje one univerze kot zatočišče.
Tukaj je pa to univerza, kjer že raziskujejo nove student athletes. Je to po knjigah narejeno? Ne, stripu. The Boys. Tamle na tej univerzi že ocenjujejo drugega, pa publika, ne, kdo je najboljši sup, kdo bo prišel v The Seven, kdo bo v reality showih, kdo bo v naslednjih filmih, kdo bo imel svoje detektivske štorije. Full fucked up shit. Ja. Pa v tej seriji pokvarijo, tako kot je Homelander pokvaril mleko za zajtrk, je tle še en, pokvarijo še donuts. Znam predstavljati. Pa ne one z luknjo. Ne z luknjo. Jaz sem še vedno nisem oprostil, da so delfine pokvarili. Bi pa naj, to se šla, mislim, da sem to omenil že na prejšnji epizodi, tle, pa zdaj že lahko potrdim zagotovo, se je izkazal, kako lahko The Boysi feintajo Homelanderja. Kaže, najdejo the way. Tako da to ful priporočam. Pa prebral sem Veščica 2, končno, mislim, ful si vzel časa. Super mi je, zelo dobro se nadaljuje, jezik je the best, ful se nauči slovenske flore, oziroma vse besed zanje. Res je dobro. Se pa že malo vidi, da so začeli neki tili, ni več toliko epizodičnosti, malo več je že tele neke serializacije, tako naprej. Še vedno super. In se veselim že trojke. Baby pa nekaj, četrta bo zunaj do konca leta, mislim, da, če se ne motim, pol pa že 5. do NMN-ja. The best. Tako naj bi bilo, zdaj, če bo Darja zmogla ta tempo po Tolkienu. Ampak ja, tako mislim, da je Darja tako nekako rekla. Super, evo, mi to out. Jaz imam 2 priporočili, eno je za podcast, ki sem ga zdaj na prejšnjem tednu v Frankfurtu poslušal na poti v Frankfurt, po Frankfurtu sem hodil z njim in vrnil sem se z njim iz Frankfurta, to je Mesto zločina, hrvaški true crime podcast in mogoče, če me kdo pozna, ki to posluša, ve, da jaz ne maram stvarnih zločinov, ful mi je to brez veze, ne štekam, kaj folk vidi v tem, ampak tukaj mi je super, ker mislim, da sta Tija in Filip, Zagrebčanka in on je pa iz Osijeka, ali kako je že nekako tako, sta zabavna. Skratka, to je po mojem najbolj smešen podcast takoj za našim. Ja, in je res noro smešno. No. Meni je v drugi epizodi sem šel še enkrat poslušati, ker mi je tisti pogovor o tem, kaj bi ti naredil, če bi te serijski morilec dobil na WC-ju medtem, ko seriješ in kako bi to tebe motiviralo, da te nekdo prekine med sranjem, da bi ga fento takoj s čimerkoli, tudi ščetko za pucanje WC-ja, to se mi zdaj tako res eden najboljših pogovorov, tako peak podcasting, res. To je to. High art. Se pa pogovarjate se pa o serijskih morilcih, pač vse zdaj zaenkrat, jaz ne vem, kje sem zdaj, tam sem tudi poslušal, mislim, da 15 ali 16 epizod že, tako sta kakšno urco mogoče, no? Pa kakšno štorijo imate v 2 epizodah. Ne, meni sta super, jaz moram reči, da všeč mi je pač ta črni humor, s katerim pač to obravnavata. Trudite se biti tudi malo pietetna do žrtev in tako, ampak vsake toliko časa čist pozabta na politično korektnost in to sam tako črno humorna in res ena boljših stvari. Hvala Zagrebčanom, ki so mi to priporočili lani. In pa pogledal sem prvi 2 sezoni Star Trek Picard. In zdaj bom poslušal eno epizodo za nazaj o prvi sezoni, ker ste vsi govorili, kako je slaba. Meni je bila pa prva epizoda v redu, druga mi je bila brezvezna, o božjo mate, koliko sem trpel pri drugi, pa ne morem povedati. Skoraj tako kot pri morilcih Cvetne lune. O čem je lahko več poslušati v naslednjem podcastu? Ne, zdela se mi prva sezona, razen da to ni bil Picard, razen da pač je on kot lik. Ja. Ampak tako, produkcija, kako se dvigne, kaj ste serije naredijo, kakšen svet je to, kostumografija, vse, res tako. Boljš mi je od filmov to noter, pa štorija mi je bila zanimiva. V drugi sezoni je pa res, da jaz res ne maram teh Dark Mirror epizod, ki mi je tako, prideš v alternativni svet in tam ste vi vsi na skoraj istih položajih, sem ste bad guy. In je tako, ne, Picard ne more biti bad guy. Sorry, ne, ni alternativne realnosti, kjer bi bil Picard bad guy. Ne sprejmem, glej, ne, fuck off, ne. Ne moreš tako Picarda uničiti. In pol vsa ta Picard ima travmo, Picard ima mamico, Picard,
ki je moja mamica, Picard, mamica mrtva. Ja, Sorry, no, malo mi je šlo vse skupaj na jedra, no, moram priznati. Tudi Q je bil tako mal. Kaj je sploh bilo? Kaj je bilo sploh njegov nekega hoče naučiti Picarda, zato ker ima on probleme s smrtnostjo? Ja, on ima nekega terminalnega sranja, What? Kaj je to? Vem. Motivacija tako zero. Ja, pa na koncu kao, ti si moj bestič. Ja. Bye bye. Ja, mislim tako. Fade out. Skoraj celo zemljo bi uničil zaradi neke njegove pač muhe. Sure, to je nekako njegov EQ. To je resno. Ja, ampak tako se mi je. Taki je, ne? Ampak tako se mi je zdelo, da tam se pa na koncu obima, da ti si edini, ki si vem, neki to me kaj, odkot ti za to pizda. Pa Picard je tudi nekako I'm good with this. Ja, manj je too much. No, čeprav Captain Rios mi je the best. Končno imamo Hanna Sola tudi v tle. Pa po Krku moram reči, ne. Res mi je tako the best, pa po Rikerju. No, ker se je že nekaj bilo. Skratka, meni je bila prva sezona, mi je bila všeč in si mislil, da bo druga boljša, a mi niste rekli, da je druga boljša? Ne. Tega nikoli rekel. Potem pa sem se mogoče priznal. Tretja pa tudi malo boljša. Tretja mi je boljša, čeprav še vedno ima ta logika, kako dajmo v eni sezoni rešiti vesolje. Aha, spet. Ta filmski. Vesolje. Ja, vesolje je res potrebno rešitve, ampak. Ja. Ne, in se veselim, no, to bom zdaj pogledal, preden se lotim hiše Asher in vseh drugih stvari, tako da ne me motiti, lepo prosim. Picard, mislim. Halo? Ne, tako Fishing Village. Ne bom. To pa niste mogli. Zakaj je to gledal? Skušnjavo. A je not Patrick Stewart, ki ribe lovi? Ne? Korejski Patrick Stewart. Korejski? Koreja ima vse. Sam boljš in lepš. Ja, to je to. Ima lase. On a good day. Ljudje in ljudine, to je bila že naša 168. epizoda. Poslušali ste podcast, ki se oglaša na Mailbot, podcast za serije, filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov od F do Z, ki ga gosti mreža Aparatus. Z vami smo bili Sanja, halo, Truna, nisem te dobro zaigral, ti si bila boljša, sorry. Peter, ločen od partije Gegič. Igor, ne bom. Mito, zdaj bom jaz malo moderiral Gegič. Yes. In Aljoša, menstruacija Harlamov. Tole epizodo smo posneli v prostorih Mladinske knjige in Cankarjeve založbe, kar pomeni, da vsi, ki ste tole zdaj poslušali, imate 50% popusta na Gospodarja prstanov. Če vam se obrečuje Mladinska knjiga, ker sem vam to zdaj povzročil v knjigarnah Mladinske knjige, podcast obod se distancira od te izjave. Objavili bojo tvojo telefonsko. Tako. Če vam je bilo všeč, kar ste danes slišali, delite, všečkajte naš podcast, naročite se nam preko vaše najljubše aplikacije oziroma ponudnika podcastov, dajte nam kakšno oceno na Apple Podcast ali Spotify, spremljate platformo Aparatus z odličnim in raznovrstnim izborom podcastov in če boste v naslednjih nočeh slučajno kanalizirali magijo, počnite to potiho. Na Twitterju nas najdete kot @podcastobot, na Facebooku in Instagramu kot podcast SKM, obot brez pikic vmes. Sicer pa najdete vse pomembne povezave tudi v drevesu povezav oziroma na Linktree, ki ga najdete na dnu objave. Vabimo vas tudi na naš Discord server, kjer lahko klepetamo vsem tekočih epizodah o tem, kaj žanrskega konzumiramo ali bomo konzumirali, sprotnih kratkih recenzijah in še marsičem. Na družabna omrežja še vedno tudi delimo rajcerje, prikolce, novice sveta žanra in druge zanimivosti in tja lahko smerite vsa vprašanja, pripombe, komentarje, prerokbe o vrnitvi zmaja, predloge, kaj bi za vas pogledali naslednjič. Tole je bila že 168. epizoda, dragi oboževalci in oboževalke. Naslednja epizoda bo zunaj že ta petek, ja, prav ste slišali, že točno ta petek, govorili pa bomo o filmu Morilci cvetne lune z Ano Jurc, ki je boljša gostja od teh dveh. To vam obljubim. Sam bi te rekel, si bil danes ti mi to boljši moderator od njega. Hvala, Sanja, hvala. Skratka, nekdo se je znašel na črni listi. In naslednji torek, ne boste verjeli, smo spet nazaj, skratka, danes smo, v petek smo in naslednji teden, se pravi, ne boste čakali. Ja, tako zelo ontološko danes. Ja, ne boste nas čakali 2 tedna, kajti naslednji teden, točno danes teden, je Noč čarovnic. In za Noč čarovnic bomo delali izganjalca hudiča, novega in starega. Tako da pridružite se nam na najbolj spooky podcastu na tej strani.
Pelce buvo, preganjanje. Najbolj grozljivim podkastom na tej strani Mississippija in se poslušamo. Hvala vam za vašo pozornost. Okay, then. Ja, rekel si belci. Belce bub. Jaz sem tako pomislil. So many layers. Mississippi. Podcast about out.